Pozdravljeni v novej oddaji podcasta iz centra Gol. Ponovno vas vabim, da nas sledite, delite, všečkate, predvsem tiste oddaje, kjer menite, da bi lahko vsem ljubiteljem nogometa ali strokovnim delavcem razširili nova spoznanja, absolutno, da jim posredujete naprej, jih opozorite na naš podcast in s tem, da počasi povečujemo tisto skupino ljudi, ki nas res strokovno zanima nogomet in bi želeli še več strokovnih diskusij. V našem podcastu je nogomet veliko več kot le zmaga in poraz in to poskušamo iz oddaje v oddajo tudi dokazovati. Današnji gost bo Kristjan Čujec, eden tistih, ki lahko rečemo, da so že legende slovenskega nogometa, z ogromno nastopi za slovensko reprezentanco, zelo veliko goli, s tem, da Kristjan je imel tudi zelo zanimivo pot v tujino, tako da se bomo v tej oddaji poskušala pogovarjati, kakšen je futsal bil nekje 20 let nazaj, kakšna je bila njegova pot, kako je tujina drugače razvita ali drugače deluje, kot delujejo slovenski klubi, nekaj o težavnostih ali mogoče najdemo tudi kakšno rešitev, kako povečati število igralcev v futsal ekipah in da bi mogoče tudi imeli več ekip, saj vemo vsi, da večja, ko je konkurenca, večja je tudi kvaliteta in na koncu tudi lahko pričakujemo še boljše rezultate tako naših klubov, kot pa naše reprezentance, ki se redno vršča na evropska prvenstva. Zagotovo ne bomo šla mimo tudi strokovnih kadrov v futsal klubih in pa reprezentanci in podobne težave, ki s katerimi se srečujemo verjetno tudi v ostalih sredinah. Tako da verjamem, da bo oddaja zelo zanimiva. Gost je zagotovo pravi in dovolj zgovoren, tako da gremo v oddajo. Kristjan Čujec, še enkrat. V drugo upam, da bo zdaj šlo. Lepo zdravo. Pa hvala, da si gost v moji oddaji ali pa v naši oddaji, da novi saktalnem jezen slučajno na mene. Ja, lepo zdrav tudi vam, pa vsem poslušalcem in gledalcem. No. Zdaj, jaz te bom malo prvo predstavo, če slučajno kdo ne pozna, ne, kdo si ti. Drugače pa, ko začneš gledati podatke tvoje, lahko rečemo, da si zagotovo ena legenda slovenskega futsal nogometa. 128 nastopov imaš za slovensko reprezentanco, 75 golov za slovensko reprezentanco. Tu v bistvu samo Igor te je prehitel, da tako lepo rečemo. Ne? Ja, pa še nadaljuje. Pa on še nadaljuje, ti si se odločil, da ne boš več. Igral si vsem v štirih tujih državah, tako da tudi tu zelo zanimivo. Samo v Sloveniji si bil šestka državni prvak, sem jaz pravo preštel to. Ali še mogoče kaj zraven? Statistika mi, oziroma ti, mi ne gre najboljš. No? Zanimivo mi je bilo, da sem te velikrat gledal, da si bil tu drugi strelec lige, nekajkrat tudi prvi, ne? No, ne vem, mislim, da prvi nisem bil nikoli, vedno sem bil, ja, mogoče tam... Tri leta nazaj si bil prvi, zagotovo. Aha, ok. Ja, to sem še zbral zraven. Pa moram pa vprašati za nagrado, no, kar jaz te nimam. A nisi je dobil, kaj, ja, posel, nekaj je šlo na robe. V glavnem, a se počutiš tudi tako, kot da rečemo neka legenda, ki je pustil en dost velik pečat v tem slovenskem futsalu? Ma niti ne, no. Ne vem, še zmeri se počutim kakor nek igralec, ker mogoče zdaj iz leti drugače gledam na igro, ampak še zmeri kot nek igralec, ne vem, kakšna legenda to, ne vem, kakšna to, a kdo od tega živi, a kdo maki od tega, jaz nimam nič, dejstvo pa je, da pač kadar v tisti, ko bi rekel, karieri, igraš, potem pa pač se karjera zamenja, se druge stvari prioriteta, greš drugo življenjsko pot recimo in to je to zdaj, ne vem, glede na spomini ostane, ampak to je pa tudi vse. No. Ampak ne vem, zdaj zadnje izkušnje, mogoče iz reprezentance, ko so tisti mlajši, te imaš občutek, da te vsem drugače tretirajo, ali boš rekel tako, ko vsi gosti rečejo, današnja mladina
Ma ne, pač sigurno imajo neko spoštovanje do mene, no, tako kar sem jaz pač imel spoštovanje do tistih, ki so bili pač starejši od mene, ko sem jaz šele prišel, hotel sem se učiti od njih in isto je zdaj ta mladina. No, jaz nimam nekega takega občutka, da oni bili nespoštljivi, pa da ne bi hotel tega. Mogoče edino, jaz, kar se jaz spomnim, so bili mi bolj, mogoče malo bolj predani, malo bolj z glavo skozi zid smo hoteli, no, kakor zdaj današnja mladina, ampak pač to ni... Ni nič narobe, vsaka generacija ima nek svoj način. Zdaj, glede na to, da večina otrok štarta v velikem nogometu, si ti tudi začel v velikem nogometu? Ja, seveda, ja. Moja pot je bila ista, ja. Kak je bil potem ta prehod? Ma tako, pač jaz sem tam iz Posočja, tam je bil futsal zmeri popularen, bilo je ogromno turnirjev in nekako je ta šport, tudi v naši vasi, ta šport zelo mi prirasel k srcu in pač, ko nisem igral velike nogomete, smo pač igrali na igrišču mali nogomet in nekako tam sem se tudi spoznal s tem, takrat je bil tudi klub Puntarše, ki je bil pač nek sinonim futsala, ne samo Posočja, tudi v Sloveniji. In nekako smo si želeli biti na tistem mestu, ne, igrati. Poleg tega, ne, nekako me je bolj veselilo več stika žogo in potem tukaj je ta ljubezen. No, zdaj moramo vračati, kao, v velikem nogometu so te dali na štoperja, pa ti ni bilo všeč, tu so te dali pa v napadalce. Ko sem bil mlaj selekcije, mislim, da sem probal vse pozicije, od golmana do napadalca, krilo, bek, v bistvu tako je. Tam, kjer je kdo manjko, tam so mene dali. Tako. Potem pa ne vem, nekako tudi v velikem nogometu sem začel recimo tako solidno igrati, ampak vseeno ni bilo to, no. Ni mi toliko privlačila igre. No. Kdo je pa bil? A je bil še kaka oseba, ki je bil ključen za to, da si se ti odločil, da boš pa čel v futsal? Ja, sigurno je bil to pač v bistvu sovaščan, pa vzornik je bil Benjamin Melink, igral tudi reprezentanca, bil je kapetan. Eden boljših, najboljših slovenskih futsalerjev in nekako bila sva prijatelja in stalno sem pač njega gledal, čeprav ima popolnoma različna stila igre, ampak nekako je pač bil on moj vzornik, no, ne samo kot na igrišču, ampak tudi izven igrišča. S katerimi leti spol ti pustil velik nogomet? Mislim, da 16. ali 17. V bistvu takrat je bilo v Tolminu, Puntar je imel že 2005-2004 futsal šolo izredno dobro organizirano, tako da jaz sem že v osnovni šoli enkrat na teden hodil na treninge futsala, kar je na tiste čase bilo nepredstavljivo, pa celo mislim, da tudi za današnje čase je to kar en naprednejših klubov. Pa s 16-imi si ti potem kar priključil v prvemu moštvu, ali ste vi imeli še kadete, mladince, kaj od tega? Ne, pač imeli smo tudi kadete, mladince, mali nogomet, velik nogomet, potem pa ne vem, ko sem velik nogomet igral, sem šel v bistvu v srednjo šolo v Gorico, poskusil sem potem tudi prehitil, ampak takrat sem potem dobil nekako prepoved igranja zaradi potencialnih, ne vem, nekih težav s srcem, so mi rekli, ker da je pa zdaj pa dosti, zdaj pa ne smem več igrati, ne smem več se gibati, teči in sem dobil kar tablete za pritisk, ker sem imel pač težave s pritiskom, no, pač mi se tukaj nismo ustavili, to je bilo nesprejemljivo, ne vem, 14 let pa tablete za pritisk, smo potem šli iskati drugo mnenje, ultrazvok srca in nekako smo prišli do tega, da stanje pa le ni tako hudo, da potem lahko nadaljujem, potem sem pa samo še par mesecev v bistvu igral velik nogomet, potem sem pa naredil ta preskok oziroma prestop v mali nogomet, tam pa v bistvu sem bil priključen prvi ekipi, ampak pač tekmoval sem tista prve pol sezona za mlajše selekcije, potem pa drugo sezono v bistvu kar že za člane, a ne, ker so vseeno v tistem času je klub delal zelo na tem, da se mlade priključuje, da se mlade vključuje v člansko ekipo, da se navadijo ritma, da se navadijo te čvrstine, v bistvu praktično popolnoma drugega nivoja, kakor je to mladinska liga in tako sem potem prestal tam in ostal tam. Pa to zdaj, glede tega težav s srcem pa s pritiskom, ne? Zdaj si je rekel srce, pa se je potem ugotovilo, kaj je, a si imel, ne vem, samo povečano srce, a je bilo kaj drugega v bistvu? V bistvu, ja, rečeno je bilo, da imam povečeno srce zaradi pritiska, zdaj mogoče tisto sliko so napačno brali, moje srce ni bilo tako povečeno, je pa dejstvo, da sem imel pač vsakeč, ko sem prišel v zdravniku, oziroma to smo naknadno ugotovili, da pač sem imel povečen pritisk, se pravi, to je nek sindrom bele halje,
oziroma po domače bojim se zdravnika. Tako nekako. No, potem sem pač različne raziskave in zaključek je bil sindrom Bele-Halje. Ker načeloma vsi športniki, ne, tisti, ki so zelo aktivni, tudi otroci, ki so zelo, zelo aktivni v hitro, ne, da tako rečemo, pač imajo povečeno srce. Športniki pa itak imamo vsi, ki smo dali nekaj čez. Ne. Ja. Seveda imamo neke prekate in predele malo bolj odebeljene, zaradi tega, da srce drži lahko ta ritem, pa, ker tudi več dela. Ne, tako da, še vedno imaš še vedno težave z pritiskom palca? V bistvu niti ne. No. Jaz pa čiste redne preglede, tam, ker sem bil profesionalni klube, smo naredili pregled, je bilo pač vse v redu, na začetku pač povišen pritisk, potem pa, ko sem se nekoliko sprostil in udomačil zdravniki, je ta pritisk padel in je bilo v redu. No. Kaj to pomeni, da si potem, ko si prihajal v klub, si jih opozoril na te stvari? Ja, že v startu, da ne bi slučajno kakšne panike delili, oziroma včasih kakšne zdravnike hotel meč nek dodaten pregled in smo potem to stvar naredili normalno in smo šli naprej. Aha, okay. Se pravi, zdravnikov se bojiš, nasprotnika pa nikoli, okay? Ja, no, tudi nasprotnika, ampak tiste je drug strah. Druga dimenzija. Ja. Okay. No, ja. Da se vrnem tam na te puntarje, ne? Rekel si, vključevali so mlade. Na kak način so pa v bistvu vas, ki ste bili takrat mlajši, pripeljali do tega, da ste vi potem lahko nastopali? A je to tako, da so imeli vse 3-4 starejše, tako kot si rekel, si imel svojega zornika, ali je bilo to pol ekipe, ali na kak način so kombinirali? Ker puntari takrat ste bili tudi, ne vem, tako kar sem jaz gledal, še v tvojem času, ne, trikrat mislim, da prvaki. Ne? Ja, sigurno pač so bili tisti nosilci igre. In poleg oziroma nosilci igre v članski ekipi, pa so bili ostali članski igravci, če jih recimo tako razdelimo. In potem so v bistvu ne 4 mlade dodali zraven, ker smo pač pokazali potencial in na tak način se je pač igralo. Zdaj, takrat puntar je bil zelo organiziran, kot sem že prej rekel, delalo se je sistematično v mlajših selekcijah in pri članih. A ne? Se pravi, pomočnik trenerja v članski ekipi je bil trener mlajših selekcij, tako da se je vedlo, ki dela, kako se dela in na kak način mora tudi mlajših selekcij igrati, da potem pri tem prehodu k članom so čim manjš težave. A ne? Pač to je v futsalu za tisto leto bilo izredno napredno. A ne? Poleg tega, članska ekipa je stremila k temu, da je igrala naprimer v dveh četvorkah. A ne? To pomeni, da je recimo tako več igralcev dobilo priložnost in vsaki četvorki je ponovat prišel kakšen mlad zraven. Seveda zdaj, ko so bile tekme, ki so se igrali na rezultat, se je vedlo, kako se bo menjalo in kdo bo igral, ampak še vseeno, nekako stalno smo bili mladi zraven, nismo bili zraven le takrat, ko naprimer bi ekipa začela, da bi povedla, ne vem, za 4-5 gole in potem bi nekako, ok, zdaj pa dejmo mlade noter, zdaj pa če njihov čas. Ne, smo lepo štartali od začetka tekmo in smo v bistvu en mlad zrav v četvorki in na tak način je bilo lažje igrati, lažje si ga dobil tega mladega igralca, ker vemo, kako je zdaj pač, ok, rezultat je 5-0 vodiš, 6-0 vodiš, potem daš pa 4 mlade noter in potem tole rata noben ne ve, nič nekam, ne gor, ne dol, kdo koga drži, kam se podaja, napake začne dogajati, trema, strah in tako dalje. Ne. Takrat je bilo pa drugače, ne, pač enostavno si se zelo lažje vklopil, če so 3 naredili prav, si ti točno vedel, kam moraš laufati, pa komu podati, pa kako odigrati. Ne. Poleg tega, pa tudi bolje je bila skrita napaka. Ne. Seveda, pa tudi količina treninga pač je tudi naredila svoja, ne, ker smo stalno trenirali tako. Ne. Zanimivo je bilo, ko si rekel, svoje mlajše selekcije so morale igrati tako kot člani. Ne. Koliko je bilo pa trenerjev, rečemo takrat, po tem klubu? Je to, ne vem, da ste imeli, je bil članski trener, ki je bil odgovoren za to, kako funkcionira cela piramida. Ma ne, mislim, da sta bila dva trenerja za mlajše selekcije, 2 ali 3 trenerje za mlajše selekcije, oziroma pomočnik trenerja v članski ekipi, potem on imel te mlajše selekcije. In normalno, če je koncept igre podoben, ja, pač, ne je, normalno. Samo kopiral od zgori dol. Pač. Ker to, pač, ko se pogovarjam, tudi generalno, ne, imamo zelo velik težav, zakaj ne vem, ena Barcelona ali pa Liverpool ali ne, kdorkoli drug, ne, lahko ima nek model igre in se ga drži in tudi če se trenerji menjujejo, se morajo v nekih točkah trenerji prilagoditi, ker je to pač, ne vem, zaščitna znak nekega kluba. Ne. V Sloveniji imamo pa več čas s tem težave in že trenerji v mlajših kategorijah potem začnejo, ja, a kje je pa potem avtonomija trenerja? Ne.
Rečemo zdaj, ti si bil v neki taki izkušnji, kaj bi ti komentiral na tako zadevo? Mislim, avtonomija, to je, jaz tukaj bi lahko ne, nekako karikiral oziroma probil prikazati na tak način. V futsalu imamo akcije. Imamo akcije, ne vem, kako bi rekel, 4-5 podaj dogovorjenih. Ampak, če se pač ena podaja ne da izvesti, jo ne izvede. A ne, to je nekako avtonomija. Znotraj enega okvira igre imaš ti še zmeri svoje možnosti. Vedno in jih moraš imeti, ker drugače pač ne gre. To ni utirjen šport, niso tirnice narisane, kjer moraš ti laufati, kako moraš ti igrati, ampak imaš pa nek začetno postavitev, imaš kot pomoč neko akcijo, ampak če pač tam ne gre, jo tja ne smeš dati do žogo, ne moraš podati do žogo, ne smeš je podati žoge tja. Ne? In jaz mislim, da to je treba v okvirih iskati. Je pa tudi ta stvar mogoče, da ko, kako bi rekel, ko nekdo želi pripeljati nekega trenerja v klub, a pa igralca v klub, mora tisti igralc, kako bi rekel, pašati v ekipo. Filozofija njegova mora biti tista. Ne vem, da mora treba tudi predstaviti na tak način. Ne? Tako, ampak tudi tista, ker ga želi pripeljati, mora vedeti, kako on deluje in kakšne so njegove vrednote, da bo potem lepo klapal v ekipo in v cel kluba. Ne? Tako da ampak verjetno se tudi, se pravi, ti že zdaj, če bi vodo zadeval, bi prej naredil vedno intervju, povedal, kaj si želiš in potem ja. Pač ali nekdo je pripravljen znotraj tega okvira delovati, ja. Pa normalno, ker na koncu vsak svoj pečat posti. Ne? Drži in že na podlagi mojih stališč bi iskal tega, ne bi šel, ne vem, če bi bila moja prioriteta, da se je skupinska igra, ne bi šel iskati nekoga, kar spodbuje individualizem v ekstrem, ampak bi šel iskati nekoga, ker bi nekako imel iste poglede, a ne? Kot jaz, ker drugač pač neke sinergije je ni, a ne? Oziroma je težje dobiti. A ne? Res pa je, da nekdo, ki drugač razmišlja, ti prinese pač drug pogled, ti predstavi drug pogled in neko svoje videnje igre ali pa bilo, kar se pač pogovarjamo. Ja, to mi je bilo zelo zanimivo, ko si rekel, ne, imamo dogovorene 4-5 akcij, pa se potem odločaš glede na situacijo. Ampak načeloma, koliko imate igravci, rečemo, ko se pogovarjate, glede na to, da si še vedno igravc, ne, koliko si imel mogoče prej, pa koliko imaš zdaj težave, da iščeš te situacije, ki jih trener, rečemo, trenera z vami. Ker sej na koncu mi, če gledamo tudi pač velik nogomet, te top ekipe se določene situacije se vidi, da se ponavljajo. Ali je to ne vem, z enega boka na drug bok, pa se potem išče neka globina in takoj vidiš zelo podobno uteka. Mm-hmm. Ne? Ali pa če je žoga na boku, je zelo podobna razporeditev okrog kazenskega prostora. Kako ti doživljaš, tudi rečemo, ko govorimo, ko sem prej rekel, avtonomija trenerja, ne, je ista avtonomija igralca. Ne? Mm-hmm. Jaz tukaj dejansko vidim, pač, ko se neke akcije ponavlja, ti dobiš avtomatizem. A ne? Se pravi, izmeri se postaviš tako, hitreje se postaviš na tisto formacijo. Lažji začetek imaš, kako bi rekel, lažji začetek akcije. Ve se, kako se začne, potem pa ima vsaka akcija ima več izpeljanka. Ne? Mm. Mislim, prav je, da jih ima, če jih nima, je potem z akcijo nekaj narobe, ne z igravci. Ne? Da ima igravc več možnosti. Tako je, da ima v trenutku, ko ima žogo, da ima več opcij odprtih. Ne? Ne more imeti samo ene, pa samo tja na tisto stvar igrati, potem ti rataš tudi to zberljiv in je to slabo. Ampak enostavno vsaka situacija mora imeti več opcij odprtih. Mm. Zdaj, ko se pogovarjamo o trenažnem procesu in vsem tem, ne? Si rekel, prej pri punterjih je bilo že zelo dobro organizirano. Koliko ste vi takrat, rečemo, trenirali kot državni prvaki? Koliko je bilo, ne vem, količina treninga, če se spomneš, pa glede na količino tekem potem tudi? Mi smo imeli med pripravljalnim obdobjem, se pravi, mi z vas smo imeli po 4 treninge na teden, potem smo pa prišli na 3. To je članska ekipa. Zdaj, mlajše selekcije je bilo to enkrat na teden, ker večina je bilo zveda petih tudi v velik nogometa ne, in smo nekako pač iskali nek dan vmes, da smo potem tudi mali nogomet trenirali. Ampak potem, seveda, ko smo bili mlajši, ne vem, pri 17 letih si za 2 selekcije igral in treniral. Tako da si imel na koncu lahko kar eden ali pa 2 treninga. Zdaj, odvisno, koliko je bilo igralcem na trening, ampak članska ekipa med sezono 3. Kak ti gledaš danes na situacijo? Ja, če želimo tekmovati z ostalo Evropo, z ostalim svetom, pač s 3 treningi se ne da. Aha. In to se zmerilo bolj očitno vidi v zadnjih letih. Zdaj bi jaz naredil ta prehod počasi. Ne?
ti odigraš, kakor sem jaz tam gledal, tri, res si imel strelsko, zelo dobre sezone, a lahko še sam to, v bistvu, ker tudi jaz ne razumem, jaz ko gledam začetno postavitev, se pravi v futsalu, jaz pač vidiš ti dva, ki sta branilca, ne, Igor je en branilc, ne, in dva, ki sta više gor ponovadi, večinoma tako dva stojite, ne, ali stojite že bolj v rombo zdaj? Ponovadi bolj v rombo, no, vsaj postavitev je zadnji. Ampak koliko je potem določen obramnih igralcev in koliko napadalcev? Mislim, vseeno je določeno. Mislim, a sta 2-2 ali je 1-2-1? Ne, ponovadi je 1-2-1. Ja, 1-2-1. Mislim, nekako te postavitve se malo menjajo iz leta v leto. Eno leto je bolj aktualno igra s pivotom, se pravi 1-2-1. Kakšno leto potem rata bolj aktualno, da se igra 2-2, se pravi to še neki manjši, hitrejši igralci, ker krožijo brez tiste definirane globine. Pivot da globino igri, je večinoma dole, ni tist zelo, dobro, zdaj to je, imaš tudi hitre in okretne pivote, ampak načeloma je malo močnejš, da lažje zagradi žogo. Tako da tu se nekako menja ta dva sistema, en je ta 1-2-1 in en je 2-2 sistem. No, je pa tako, da pač ve se, kdo ima boljš obramne karakteristike, zato ne vem, tist ponovada krije oziroma pokriva pivota. Na tak način. Drugače pa imaš potem še dva beka, a ne, kar je pa ponovaca bolj tako okretna. Ne, hotel sem to reči, ne, da gledaš ti potem, ko imate vi žogo, ne, se pravi, ko ima ekipa žogo, že doskrat ne veš več, kdo je obrambni, pa kdo je napadalc. Ne. Zdaj, če malo karikiram, ne, Igor je kot obrambni igralec najboljši strelec slovenske reprezentance. Ne. Ja, sicer to ni glih, kako bi rekel, navada, ampak pač je izredno kvaliteten igralec, fizično izredno pripravljen, sposoben in lahko pač naredi svoje naloge v obrambi in pomaga še v napadu. Ja, da se v bistvu isto, ja, ja. Ko govorimo o vključevanju nekje iz drugega plana. Iz drugega plana, ja, pač enostavno v futsalu pač morajo vsi štiri igralci krožiti. Ne, in na tekmo sigurno pride, ko se izmenjajo vloge. No, tako. Ampak še vseeno, mora se pa vedeti, kdo je v obrambi. Predvsem v obrambnih nalogah se mora vedeti, kdo kje stoji. No. Ja, kdo kam napada. Ker ja. Tam je tudi zelo pomembno, igrajo z vrtarjama, brez, ne, ja, in ja, potem ja, ja. Sa ta rotacija. No, se ja. To smo z Dobivičnikom smo že malo obdelali, ja, ja. Obam, enkrat bom enega druga selektorja še, ali pa trenerja vzel, da mogoče probamo kaj izrisati. Ok, rekla sma, Puntarji, super sezone, tam ste prvaki in ti dobivaš ponudbe za tujino. To so verjetno Krka Plale, ali kaj? Ja, niti ne. Nekako v tistem mojemu času se je ta tujina začela nekako malo bolj konkretno odpirati. Kaj prej vemo, da je bilo izredno težko priti ven iz Slovenije, malo ponudbe bilo. Tu je verjetno glavno... Tist, ki je vam omogočil igralcem, v tistem času je bila verjetno reprezentanca pa evropska prvenstva. Ali je bilo to klubi? Ne. Ja. Definitivno so bila tole evropska prvenstva, kvalifikacije za svetovno, žal ne svetovno, ker tam nismo nikoli bili, in da si igral Ligo prvaku s klubom. To so bili nekako teli par dogodkov, par tekem, kodr si se ti pač imel priložnost izkazati. Kako si, ti si prva tujina, ti je Španija. Kako si se odločil za Španijo? Je bila to edina ponudba ali si imel več ponud, pa si potem pač na osnovi česa si se odločil? V bistvu se niti ne spomnim, a so bile še kakšne druge ponudbe, ampak ne glede na to, tudi če bi bile, bi bila Španija prva izbira. Ker? To je najboljša liga na svetu, takrat in mislim, da tudi zdaj vsi želijo tam igrati. Najvišji nivo, najboljše organizirano, pač tisti pravi profesionalizem. Preden si odšel v tujino, to smo tudi že prej govorila, ne? Večina, jaz se ponovadi že prej nasmejim, ne? Nima veze sam, da grem. Ne? Ti si mi rekel, da ni bilo čistko. Ne, pač jaz sem... Star si bil pa 23, ne? Ja. Tam ja, to je glih dosti še zmešan, da nam kaj druga rekel, ne? Da ne razmišljaš veliko zaradi tega, da me zanima. Ne? V bistvu tako želja je, cilj je bilo zagotovo, pač ko sem bil mlajši, da bom enkrat profesional, da bom od tega živel, da mi bo recimo tako uspelo. Ampak jaz sem v bistvu dobil ponudbo oziroma sem šel na probo v Španijo za en teden, tam so potem bili zadovoljni.
dali so mi kar 4-letno pogodbo in jaz sem se ustrašil. Pa sem rekel, ja, jaz tu je ne morem podpisati, bom jaz šel domov, ven v roku enega meseca vam povem. Potem sem razmišljal, nikoli nisem bil... Agenta nisi imel, ne? Ne. Ja. Nikoli nisem bil od doma, tako da mi je bilo to me res strašilo, a ne? Pa na koncu sem zavrnil to. Sem zavrnil. Zdaj, glede finančnih sredstev je bilo ok, ne bom rekel, da je bilo pretirano, je bilo ok, za takrat za enega študenta je bilo dobro, je bilo super, ampak zdaj, da bom od tistega potem imel neki po karieri, ne, daleč od tega. Potem pa jaz sem nekako, je prišlo poletje, sem razmišljal, zdaj jaz moram, pač moram iti, moram nekaj narediti in sem poklical trenerja, sem rekel, a je še možnost, da pridem, denar ni pomemben, pridem tudi za stojn, samo da probam enkrat to izkušnjo. Je rekel, ok, bom jaz malo v klubu preveril in potem sem dobil pač nekaj enoletno pogodbo. Za seveda, dost manjši denar, kakor sem se prej pogovarjal za 3-4-letno pogodbo, ampak meni ni bilo cilj, da od tega zdaj ne vem kako zaslužil, ne vem kako dobro živel, ampak pač najprej se moraš dokazati, potem pa lahko zahtevaš, kar se tiče denarja. Je bilo to klubo pa trenerjo všeč? Ne vem. Po eni strani, se nisi da nikoli pogovarjala o teh stvari? Ne. Trener Španc? Trener Španc, Velasco, trenutno v Barceloni, eden najboljših, če nekaj najboljši trener v zadnjih letih. No. Te si, se pravi, si imel kvaliteto v, ja. V razvoju? Ja, verjetno, poleg tega je ekipa del na mladih in je bil to nekako ta prava sredina, no, bi se rekel. Kaj si se ti zanimal zdaj? To me zanima. Kaj si ti pred si šel v Španijo? Kaj si se pozanimal? Težko, ker nisem imel nobenih konkretnih informacij iz prve roke. Ni bil noben tam, ki bi ga poznal, pač gledal sem posnetke, drži, da sem se seveda pozanimal, kako ta profesionalizem zgleda. Bi pa rekel, da sem šel dost naslepo. Med poletjem sem seveda treniral maksimalno, zato da bi prišel čim bolj pripravljen tja. Si ampak... kaj ga individualnega trenerja zdrav? Ne. Ti je zdaj žal, bi ga takrat, če bi zdaj bil, bi zdaj naredil drugače? Ma, v bistvu, ni bilo treba. Niti ne. Ni bilo potrebe. Niti ne. Ne bi si ga, naj, mislim, če zdaj gledam za nazaj, mogoče ja, ampak zdaj to je brezpredmetno razpravljati. Ja, sej, pač, ampak mogoče za, ko, za nekoga ne, drugega. Kdo te bo zdaj poslušal, ne, ja, ker to je tudi ena od idej, ne, zakaj se o teh stvarih pogovarjamo, zaradi tega, ker še dan svedno igravci hodijo, bom rekel, na slepo v tujino. Ne, in potem pridejo problem jezik, problem hrana, problem ne, temperature, problem sto problemov, ja, ki domotožja in tako naprej in tako naprej. Ne. Zato me zanima, ne, ti si šel rečemo, v center Španije, kaka je sploh klima tam bila? Zdaj, če mi vse čas razmišljamo, dolje je skozi vroče, ne, ampak verjetno ni bilo skozi vroče. Ne, ne. V bistvu, jaz sem bil v Segoviji in to je ena ta planota nad Madridom, seveda pač poleti so bile tole kar tople temperature, no, ampak ni bilo, ne vem, da bi rekel, zdaj zaradi klime, da bi bil neki hudo presenečen, niti zaradi hrane, ne, niti tudi ne zaradi kulture. Recimo pač, še vseeno smo Evropejci, pač recimo njihov urnik je malo zamaknen, mi bi radi zgodi začeli delati, oni bi radi pozno začeli delati, ker grejo tudi kasneje spat, kasneje imajo večerjo, a ne, ne, kar je za nas nepredstavljivo, oni ob 9-10 grejo na večerjo, pri nam zdravniki pravijo, da po 6 se ne smejo jesti. Ampak to ni nič takega, kar bi ne vem kako ekstra vplivalo. Ampak po letu 12 ne moreš nič tam delati. Ne? Ja, na jugu ne, ampak zdaj na jugu sigurno ne. Ampak, se pravim, jaz sem bil v centru Madrida na neki planoti, oziroma centru Španije na neki planoti, je bilo pač zima, zime so bile, so imeli lepo 4-letne čase kot mi, no. Da je bilo vreda. Ja. Kaj pa hrana, jezik, si imel kaj težave? Ja, z jezikom sigurno pač, sicer jaz sem italijanski jezik imel v šoli, tako da nekako sem si s tem tudi spomagal, nabavil sem si nek potovalni priročnik in s tistim začel. Potem pa probu pač čim več komunicirati z njimi, proba dobiti nekoga, ki zna angleško, kar je kar težava v Španiji, da potem sva nekako komunicirala in da mi je razložil, aha, to pa to pomeni, to pa drugo pomeni. Je pa res, da sem se tudi pri nekaj učila španščino, malo pozanimil po prosil za kakšne zapiske, tako da sem nekako imel neko boljšo štartno
pozicijo. No. Kako si pa se srečal to, ko sem rekel, s hrano, s spanjem, s temi stvarmi, to je bilo ok? Jaz sem imel kar domotožje, no, kar dosti domotožja. Če gledam zdaj za nazaj, je bil mogoče ta, z tega vidika malo prevelik preskok. Sama igra, mislim, sem se kar dobro vklopil, kar hitro vklopil, bilo pa največji problem na domotožje. Pač nisem bil vajen biti proč od doma. Mm-hmm. V šolo sem hodil v domačem kraju in osnovno in srednjo, tako da pač... Ja, pa si potem vse našel, ne vem, neko družbo si dol te, koliko je imela ekipa sploh tujcov, tako da si, bi se lahko, rečemo, vklopil skupaj z ostalimi, da imaš potem tudi popovdne ali pa ne vem, takrat, ko so prosti dnevi, da ne sediš sam doma v hiši ali v stanovanju, pa čakaš, kdaj bo konc, da lahko greš domov, ne, v Slovenijo. Mislim, da nas je bilo onih šest tujcev, ampak po večini so bili to starejši, ki so imeli družine tu, tako da sem niti nisem toliko bil z njimi, sem bil več ali manj z Španci, s temi mlajšimi igralci, recimo tam moji letniki, a pa celo mlajši so bili, in mi smo se pač družili in na tak način povezali. Še imaš zdaj povezave? Nekaj še, ja, ampak še. To je... Je že nekaj nazaj zdaj leto, ja, ne, se zgubila. Ok, če gledamo pa zdaj iz trenažnega procesa, pa pol iz, normalno iz lige, kaj ti je bil največji šok dal? Nekako tale taktična priprava. Mi tukaj nismo bili vajeni toliko taktike, toliko napredne taktike, ker vseeno pač Španija je diktirala tempo futsalu. Tam so bile, najprej so bile tam novosti, potem so šle po svetu. Zdaj nekaj se v mojemu času, že, oziroma se je že dosti dobilo na YouTubeu, da sem lahko pač pogledal, da si lahko nekako videl, kako njihova igra teče. Je pa dejstvo, da ko sem prišel tja, so me dal dva treninga na teden z mlajšimi selekcijami. Zdaj mlajša selekcija, zato da smo neke take osnove, ki za njih so osnove, za nas je to vesoljska znanost, bila takrat, no, da sem nekako prišel noter in potem, da sem pač začel, da sem začel v bistvu poln teden treningov z člansko ekipo. To pomeni, da si se usvajal neke rutine znotraj, ja. Ali neke principe, ko so jih imeli. Pa kaj je bilo, rečemo, toliko taktično drugače? To pomeni, da so to bolj zahtevali, ne vem, v 10 centimetrih, kje stojiš, ali časovna neka zaporedja, kaj bi se ne dogajalo? Ne vem, kako. Oni so imeli situacije, prepoznavane situacije, zelo hitrejš od mene, zato ker je bilo pač to za njih nekaj avtomatizirano, jaz sem pa mogel misliti in razmišljati in gledati, medtem ko pri njih je bilo avtomatizirano. Če sem jaz pač na tej poziciji dobim žogo, on je takoj vedel, kje ostali stojijo. Jaz pač sem mogel hudo se potrudi, da sem dvignil glavo, pogledal, aha, in potem odigral. Se pravi, ta čas odločitve je sigurno bil pri meni daljši. Zaradi tega, ker nisem imel tega avtomatiziranega. Ne. Predvsem je razlika, ne vem, ok, 2-1, kako se igra, ker so neka pravila, so, kako se igra v napadu, kako se igra v obrambi. In predvsem je bil poudarek na obrambo. Ok, v napadu, recimo, smo že dost kvalitetni, da lahko z neko pač individualno kvaliteto rešujemo situacijo, ampak obramba v obrambi tam pa ni bilo lihtko vse jasno. Kdo napada, kdo varuje? Ja, kako se zavrtimo? Pač kako se, tako, ja, kako se zavrtimo, če je igra ena na ena na boku, kako se zavrtimo, kje moramo stati, no, v glavnem. Pač, ker to je vseeno, Španci igrajo zelo hiter futsal, mi pravimo run and gun, se pravi gor, dol in za nas je tole videti neko neurejeno, samo brez glavo laufanje gor in dol, oni pa točno vejo, za ki so tako odlaufali in kako se to tudi brani. In tu je bila tista največja razlika, predvsem pa, v obrambi. Kaj pa kondicijsko, zdaj ko si rekel, da je to tudi tempo ves čas gor, dol, to nisi imel težav? Manj oziroma večina je bilo tole ekipa, ki je igrala ta 4 v liniji oziroma 2-2, se pravi, je bila hitrejša ekipa, ampak jaz sem imel drugačne zadolžitve, kot da sem bil nek, ko bi rekel, motor ekipe, ko so neki pač mlajši in manjši igravci, hitrejši igravci, ker nekako nabijajo ritm, no, bom tako rekel, igri. Je pa se, kako sem rekel, no, prej sem šel tja, sem se res zelo dobro pripravil, treniral sem, tako da sem probal nekako ta preskok narediti, čeprav je bil ogromen. No.
Pa se ti je zdelo tudi tehnično, da zaostajaš, ne samo taktično? Tehnično niti ne toliko, predvsem je bilo to taktično. Ja. V bistvu se težavno. Potem ta tehnika v neki dobri taktični razumevanju, pa ko je ekipa skupaj tudi bolj zgleda. Ne? Ja. Ok, zdaj, to me zelo zanima, ne? Ker vem, koliko jaz se rečemo, kot trener imel težave. Igralec, ki trenira 3-4 na teden, pa prija v proces 6-7 aktivnosti na teden, ne? To ponavadi 14 dni, 3 tedne, 4. teden se že začne zelo nabirati, ne? 6. teden je pa ponavadi razpad sistema. Ne? Kako si ti preživel to? Ja, v bistvu sem imel po 2 mesecih poškodbo gležnja, ampak zdaj, ali je bilo to zaradi situacije, ali je bilo to zaradi preutrujenosti, zdaj bi težko rekel, ker je pač prišel do udara z nasprotnim igralcem in moj gležen se je zvil, njegov pa ne, ker je mogoče bil bolj natreniran. Ne. Pa definitivno sem jaz, oziroma težje prenašam napore, ker sem nekako večji, težji, težke gibe imam, kakor pa eni mlajši in manjši, oziroma manjši igralci, predvsem in hitrejši. Tako da ne vem, boril sem se po svoje, trudil, da sem počival, prav zelo aktiv, nisem bil ven iz tega trenažnega časa, tako da sem nekako probal na tak način se regenerirati čim bolj za naslednji trening. Kako ste imeli pa prehrano pa ostale stvari urejeno v klubu? Si sam mogel skrbeti za to ali ti je klub kaj poskrbel? Ne, sam sem mogel skrbeti za to, imeli smo recimo neka vodila, kaj naj bi jedli, ampak to je bilo zelo vodila. Recimo ni bilo prav točno definirano, pa da bi nekdo te vsaj malo preveril. Zdaj pač, kar sem si sam skuhal, sem si skuhal tako, kar sem pač sam znal. In to je bilo to. No. V bistvu tudi mlajši igralci so imeli neko hrano v menzi, ampak jaz sem šel dvakrat tja probati z njimi, to dobiš v neke plastične lončke, neseš domov, poješ, doma je hladno, mikrovalovka, laufa non-stop v Španiji, da grejo to in ko sem to videl, se mi je zdelo, da mogoče boš, da jaz pojem eno svinino, dobro pečeno, kakor pa iz tistega plastičnega lončka, da jem, ne vem, pa tudi tam recimo dobivali so pomfri in take stvari, pač ni bilo glih tole urejeno. No. Ok. Zdaj, če bi zdaj še enkrat se odločil, bi vzel ono 4-letno pogodbo, ali ne? Ker ponavadi se mi zdi, da ko prihajaš ti v eno tako okolje, ne, prvo leto je več ali manj sama adaptacija, ne, samo prilagajanje. In ti pa še lepo, ne vem, v drugi sezoni, v takem preskoku lahko začneš funkcionirati, živeti, ne, ko si preveril in okolje, se pravi zunaj igrišče, ne, in potem samo igrišče, način treniranja, vse v poti pa poteh na tekmo, to tem še tek vprašal, tudi malo tam, ko bomo navezala to na Italijo, tudi ki je verjetno dosti podobna zadeva izgledala. Ne. Ampak, a bi še enkrat, bi zdaj premislil, bi nekomu rekel, vzam, dogovor se, prva sezona ti je, da moraš biti. Lahko bi mu rekel, vzem to, ma na koncu on je živel s tem, bo on mogel živeti s tem, da bo 4-letno pogodbo podpisal. Ne? Ja. Moj nasvet je, če si želi zgraditi kariero, vzem 4-letno pogodbo. Če bi bil pa zdaj še enkrat v isti situaciji, z isto glavo bi pa isto naredil. Bi isto naredil? Isto bi naredil. Če bi bil pa v isti situaciji s to glavo, bi pa verjetno podpisal 4-letno pogodbo. Ja. Tem takrat je bila težava še to, jaz sem imel punco in seveda, če bi vzel 4-letno pogodbo, to je kar breme in dovolili pa niso, da bi prišla z mano. A, tisto pa ne, kaj? Aha, ok. Tako da tu je bil nek tak en konflikt, kakor ne vem, kako bi ga rešil, no, ampak seveda, za kariero 4-letna pogodba in to je to, s tem, da pač mora biti klub urejena, ne. Ker, naprimer, ja, če potem naslednja tema je sicer Italija, v Italiji pač te pripelje, predvsem za Brazilce, pripelje igralca z Brazilije in on je praktično njihova last do, ne vem, kjer ga, 25. leta, se pravi, če ti oni rečejo, pej do tretjo ligo, ali greš v tretjo ligo, se vrneš domov. Aha. Tako da to je tudi, kar malo tako moraš kar zaupati klubu, in ljudem v klubu, da imajo dobre namene s tabo, ne da te dajo tretjo ligo, samo zdo, da pokasirajo pri 1000 evrov za odškodnino. Sam nekdo te ne bo verjetno pripeljal, ti plačal za to, da te bo dal pol tretjo ligo. Ja,
oni te pripeljejo gor, dajo ti za brazilske razmere, jih malo boljš plačo, a ne? Ni to zdaj neki, da so to mladi brazilci, jih pripeljejo gor, oni upajo, da bodo dobili boljše življenje, tukaj jim dajo en mal denar, samo zato, da so zadovoljni. In to je to, zdaj interesi ljudi v klubu so pa različni. Ok, zakaj si šel iz Španije v Italijo? Kaj je bil glavni razlog? Nekako tam, v bistvu v Španiji, jaz sem na pol leta prestopil v drug klub, sicer za boljše pogoje, ampak enostavno se nisem vklopil. In takrat sem, ne vem, po tistem letu sem rekel, ne, ta profesionalizem ni za mene, jaz to ne bom, jaz ne moram biti proč od doma, jaz moram nekaj bliže dobiti. Aha, in bliže je bila Italija. Bliže je bila Italija, poleg tega me je prepričal en trener, da pridem v drugo ligo, v Pezaro, se pravi, to je ne 4 ure pa pol od doma, aha, sem rekel, ok, to je pa kar neka dobra stvar, ok, drugo ligo, grem pač neke 2-3 stopnice nazaj, ampak dajmo probati, pa lahko, da bo tole še boljše. No. Zato sem potem zbral ekipo, trener se mi je želel, me je poznal in sem se odločil tam, s tem, da sem imel še ta benefit, da sem lahko šel domov. Pa je bila to, je bil to korak nazaj ali je se izkazalo, da je ravno obratno bilo? Ma na koncu mislim, da je bilo ravno obratno, ker sem si nekako začel dobro igrati, fizično sem bil še bolj pripravljen, ampak če govorimo pa nivo, je bil pa pač nižji. Ne? Same igre, same organizacije kluba, lige, spremljanja futsala v Italiji. Je bo pač definitivno korak nazaj. Je v Španiji tudi neprimerljivo. Tudi neprimerljiv s prvo ligo italijansko. No. Ja. Kaj zdaj pomeni, rečemo, ena pot, ker smo tu v Sloveniji navajeni, dve ure pa pol si iz enega konca Slovenije na drugega, ne? Kaj je to za tebe, rečemo, pomenilo v Španiji pa v Italiji? Ja, tudi smo en dan prej hodili. Ne? Tam smo en dan prej štartali, ne vem, pet smo imeli tekmo, v četrt zjutro smo imeli trening, po treningu na avtobus in smo šli na par ur dolgo pot, tam smo se pač lepo nastanili, prespali, zjutraj imeli kakšen trening oziroma neko aktivnost, zato da smo pač nekako aktivirali mišice, video analiza in potem zvečer tekma. S čim ste potovali večinoma? Z avtobusom. Večina avtobus, ja. Tudi vlaki kdaj? Ne, vsaj v naši ekipi se nismo poslušali. Za letala ni bilo denar. Za letala pa ni bilo denar, tako da je bilo tudi 9 ur na pot v Mursiji doping, se pravi, so igravci so me čakali še ne 2-3 ure po tekmi. Spet si videl belo haljo, pa nisi mogel ulati. Spet si videl belo haljo, seveda, napil sem se toliko, kar v celom tednu in potem, seveda, ko končno po 2-3 urah pridem ven iz sobe, dajmo na avtobus, pa še ne vem, koliko 9 ur do doma, oziroma do doma, ja, min celo pot, prosim, ustavite mi, moram ven. Tako da verjamem, da sem imel kar poln kufer, no, na koncu. Če pa, ko govorimo tako, ne, zdaj treneri zelo različno organizirajo, rekel si, rečemo za pot ti, ste šli en dan prej, pa zdaj, če je bila večerna tekma, ste vseeno šli na avtobus pa po domov, ali kaj? Odvisno, po tekmi govorimo. Po tekmi. To vas pa niste šparali? Ne. Razno, ok, imeli smo na Majorki eno tekmo, tam seveda pač so mogli uskladiti z italijskimi prevozi in so nas nekako pustili do jutra. Aha. Mi smo lahko pač sami lutali po Majorki, ampak drugač pa ne, po tekmi na avtobus in nazaj. Kaj pa sam ta šok, ne, to, da ti igraš v Sloveniji, večina tekem so več ali manj to športne dvorane, ki imajo zelo malo možnosti za publiko, ne vem, po 500, 300, ajde, da rečemo, kaka je za 1000, ona, ne vem, a igrate kje, v Stožicah, kake tekme, tudi pa to. Ne. Ljubljančani nima. V taboru, v Mariboru smo igrali, pa v Lukni, ne parkrat, ampak to je bilo pa tudi vse. To je tudi vse, ampak, ne? Mislim, tudi zelo priješ ti v Španijo, pa Italijo, pa večina, sploh govorimo, te velike dvorane, katera je bila največja? Se spomniš kaj? Mislim, da je bila v Mursiji, tudi mislim, da ima prvo ligo košarke in to je par tavžent ljudi, mislim, da je kapaciteta. Kaj to pomeni? 12, 15?
Ne, pod 10 mislim. Je pod 10? Ja, ne, ima bilo njih 8, neki tak. No. Samo 8, on narekovajo. Zato pravim. Kaj pa pol to rečemo, da ti priješ, pa a je bila kdaj polna ta dvorana, ko si ti dol v Marseille igral? Ne. Koliko je bilo pa rečemo največ ljudi na v ligi noter, da vas je gledal? Zdaj to. Domače tekme smo imeli dvorano zmeri polno, se pravi, bilo dobrih 3000 ljudi, zmeri noter, navijanje. Zdaj tukaj mogoče, kako bi rekel, če dam za primerjavo, ko smo v Beogradu igrali evropsko prvenstvo z reprezentanco, smo igrali v tisti največji areni, ki je bilo ne vem, 12-13 tisoč ljudi, otvoritvena tekma, nabito polne tribune, ambijent pa dosti slabši, kakor v Stožicah, kaj je bilo 10 tisoč ljudi. Tako da to, oziroma če primerjam še z ambijentom v Braziliji, ko smo igrali prijateljsko tekmo z reprezentanco, je bilo noter 7 tisoč ljudi, ma na 3 metre se nismo slišali. V Braziliji. Tako da ni vse povezano z velikostjo dvorane, rajš manjša dvorana, pa polna, kakor velika, pa prazna. Pa da te... Oziroma, da je pač... Da te požene adrenalin. Ja, tako, to je definitivno. Ok. Ti v Italiji si igral prvo ligo potem. Ja. Kak je, se pravi, dobre igre so pomenili pač ponovno prestop, ali kaj? Jaz sem v bistvu takrat v Italiji igral v drugi ligi, v Pezaru. Naslednje leto sem šel v New Team, tu sem igral z Rokom Mordejem, potem... Je bilo tudi malo lažje, verjetno, ne? Lažje je, ja, pa se to je Pordenone, je dve uri proč od doma, tako da je še boljša opcija. Nisem pa dokončal sezone, zato ker sem šel v začetek marca v Azerbejdžan. Zakaj pa to? Nek menedžer me je kontaktiral, da bi... Ta klub iz Azerbajdžana želel, da jaz pridem igrati Knin, da jim pridem kakor neka pomoč za Ligo prvakov. Vrstili so se na zaključni turnir 4 ekip in so me nekako kontaktirali, če bi hotel jaz priti njim pomagati za ta. Ne vem, to je bilo v bistvu še 3 mesece recimo sezone in se pravi njihove lige in še zda Final Four. Če bi zdaj primerjal vse te tri lige, tujina, ne? Sicer pa še imamo Hrvaško, ne, za obdelati, ne? Ampak če primerjamo te tri lige, je zagotovo Španska nad. Ja, definitivno. Pa tudi po organizaciji? Po organizaciji, po pristopu ljudi, po prepoznavnosti samih futsalerjev, ne vem, meni je v Segovi, mi je bilo čudno, da sem vsi poznali. Res, da je bilo to eno mesto, v katero je bil prvi šport futsal, in so nas vsi poznali, vsi pozdravljali, res smo bili pač popularni. A ne? Če je kaj pa, če si izgubil, si lahko šel ven? Ja, komotno. Sicer nismo imeli tako slabih rezultatov, da bi nas nekdo prav lovil, nismo imeli proti tistih navijačev, ker bi se jih strastni hval. Divi. Ja, strastni divi, ampak je bilo pa zmeri toplo v dvorani, no. Ja, ne, pa če zanima me, kaj isto enkrat je Korun rekel, daj, ne, rekel, pa sem šel, pa kaj na Poljskem igral, pa zgubili tekmo, pa si zjutraj šel, ne vem, na tržnico, pa te 80 let stara mama je rekla, včeraj ste pa slabo igrali, gledajte, da te naslednjo zmagali, ne. Tega nisi imel. Ma dobro, no, takrat niti nisem toliko razumel špansko, to če je kdo rekel. A ja, ti je bilo vse, si se nasmejal, pa hvala, rekel, ja. Gremo naprej. Ne, ni bilo tako hudo, ni bi nas. Kaj pa Azerbejdžan? Si se odločil zavestno 3 mesece in bežim? V bistvu, ja, no, tako. Glede na to, da zdaj pa si šel vse en. Potem sem sicer še imel ponudbo, da bi še nadaljeval naslednjo sezono, ker smo zelo dobro sodeloval. Z ljudmi iz kluba sem se super razumel. Je bilo ok. Igral sem tudi v redu, no. Ampak enostavno je bila ta razdalja je bila prevelika, no, spet punca, oziroma glih zaročenka doma, jaz pa tam to ne bi. Kak je pa življenje v Azerbejdžanu? Ja, jaz težko prav, ki dosti povem, večinoma sem bil v sobi oziroma na treningih, pač
šel sem v mesto, ampak enostavno nisem, ne vem, hodil po nekih žurih, kako bi rekel. Ne, se to ni smisel, mislil sem sploh, kako, zdaj pač mi si lahko predstavljamo iz ameriških filmov, če malo karikiram, ne, kako zadeva zgleda. Ne. Mislim, sam Baku, sam center Bakuja, ko prideš tja, nimaš nobenega občutka, da si, na primer, v Azerbajdžanu. Ne. To je kot da bi bil v kakšni drugi evropski prestolnici, v centru je vse čisto, lučke se svetijo povsod, dobri avti oziroma tako, toliko dobrih avtov, kakor sem tam videl, jih nisem nikjer še videl. Ampak je pa stvar taka, da beda hitro se pokaže, ko stopiš iz centra. Ne? Tam pa se nekako tako strmo spušča tale življenje, da je neverjetno. No. Zabravi, to ta razlika tiste res peščice bogatih, srednjega tako. Sloja ni zelo velik tistih. Ko se borijo za preživetje. Ne? Ja. Tega, kar mi v Sloveniji v bistvu ne poznamo ja, najboljši. Kulturne razlike pa kar konkretne. Kaj pa kulturna razlika? Razlike so bile kulturne, mislim, so bile konkretne, no, vsi pravim, ne vem, pač, ko je prišel predsednik, to so se mu vsi klanjali, aha, jaz bi ti dol plašč nesel obesiti, še prej se je usjedil, mu je že prinesel nekdo čaj, marmelado zraven, tako običaj. Kar je on rekel, to je držalo. Noben ne upa nič reči. Zgodilo se je tudi enkrat, prišel na trening, se usjedil, malo pogledal, kje delamo, mu ni bilo všeč, rekel trenerju, nič, zdaj pa dost. Zdaj bom pa jaz vodil trening, vzem uro, štopi 20 minut, in gremo igrati, samo igrati. Igrali bomo 20 minut in potem, ok, v redu, kar rečeš, mi se uštimamo ekipe, on razdeli ekipe, mi začnemo igrati, po 10 minutah on se naveliča, ustane in gre iz dvorane. Tako da. In se vsi gledate. In se gledamo in pride trener nazaj in reče, no dobro, dejmo, pač zdaj pa to začne delati. In tako pač je tiska ma denar, tisto odloča vsemu. Ne. Tako da te upozorim, ne, da smo v drugem polčasu noter žene. Okay. Ko si se spraševal pred, koliko časa bo to kaj šlo. Ne? Nimamo velik težav, po moje, v govoru. Zdaj, ko sem rekel, ne, ko primerjamo vse te stvari, na koncu pol res ugotovimo vsem to, da tam, kjer ima nekdo, se pravi, finančne, dost velik suport, ne, lahko se mi pogovarjamo potem tudi, da bo lahko nekaj izgledalo. Se pravi, dost velike selekcije, dobra organizacija, pa še kaj verjetno zdrave. Ne. Ampak vse, ne, meni je zanimiv, da v zadi vedno mora pač nek interes biti, ne samo finančen. Ne. Mora imeti tudi nekdo interes, ker v vsakem klubu, po mojem, kjer si pa ti bil, je bil pa interes tudi nekega entuzijasta, ki ima rad ta šport. Si to doživljal ti tako v Španiji kot v Italiji, rečemo, ali pa ne vem, zdaj, da rečemo pol še na Hrvaškem, ne? Predvsem entuzijazma, bom jaz rekel, ker če izuzamem Španijo, ker je stvar malo bolj organizirana, klubi deluje bolj kot podjetja, je struktura prava, so ljudje, ki so dejansko zaposleni v klubu, da skrbijo, da teče klub. Vse povsod v Italiji, kako bi rekel, nekdo, ki ima dost denarja, namesto da si kupi Ferrarija, si uštima klub. In potem je on, ko bi rekel po domače, tata mata tistega kluba, tako kar se njemu zazdi, tako stvar je enako velja za Azerbajdžan. Ta predsednik je bil, oziroma je še vedno noro zaljubljen v futsal in on zmeče denarja noter malo morje, zato da seveda, da ima nek rezultat. Da so prvaki, pa da so prvaki in da tekmuje z ostalim delom. In ravno tako je bilo na Hrvaškem. Pač to ni nobene računice, da bo nekdo tu noter nekaj zaslužil. Je ni. Ampak je, zdaj, ko pa gledam iz vidika trenažnega procesa, pa se tudi v Španiji najbolj težko trenera, je največji najbolj zahtevni treningi so tudi v Španiji ali je bilo, rečemo, kje drugje primerljivo? Ne, pač kar se tiče treninga je bilo primerljivo, ker, neko bi rekel, v Azerbajdžanu liga je bila slaba, organizacija je bila slaba, ampak ta naš klub je imel veliko denarja in je pripeljal enega iz boljših trenerjev, en izmed najboljših igralcev v Evropi, tako da z tega vidika sam trening,
Kako? Od kje je bil trener? Alessio, iz Brazilije, tudi igralec bil prej, zelo dober igralec, potem pa tudi trener, tudi selektor azerbajdžanske reprezentance. In sam nivo na treningu ni slab in ni slabši, ampak vse ostalo, če začnemo že glede fizioterapije in takih stvari, to pa pač praktično ni obstajalo, oziroma v zelo taki okrnjeni meri. Ja, to je pa potem tisti 1% tu, pa 1% tu, pa na koncu nastane 15-20%, pa se sprašuješ, zakaj se plaš od zadnje. Ja, drži. Ja. Oziroma se ti poklop enkrat na 10 let, medtem ko Špancem se to kar poklapla, ne? Zdaj, ker oni pridejo vedno v vrh, zdaj, ker je neka kontinuiteta zadi, ker je neka organiziranost zadi, ne čakajo neke, da se bodo zvezde poklopile, da bo dobra generacija, da bo ekipi nekaj uspelo. Mm. Pač na eni strani je zagotovo vlaganje, na drugi strani pa, kolikor sem jaz razumel, sen, oni iščejo vedno, da so korak pred ostalimi, se pravi, iščejo nove metode, kaj lahko prinesejo noter v futsal, zato da bodo še boljši. Imajo tudi, rečemo, meni je tudi zanimivo, ne, glede na to, da zdaj ti si v 35. letu, ne, a si že napolno, nisem gledal. Ne še, mislim da ne še, čeprav se počutim tako, ampak ne. Zanima me, zdaj ti v štartu, ne, sam monitoring, samo nadzor igralcev na treningih, na tekmah je bil verjetno zelo slab. Ne. V Sloveniji itak verjetno še toliko manj kot takrat tujina. Ne. A si že v Španiji, pa potem rečemo v Italiji, ste imeli več nadzora, da se ne vem, vsak trening snema, pa se potem določeni inserti ven dajo, ne vem, število kontaktov, smeri, kam kdo igra in tako naprav. To kar pa, če rečemo, delamo mi v velike nogometu tudi, a ne, a se, je tu, da se nadgrajuje vsake, ne vem, leto, dve, tri, kakšna noviteta v tem monitoringu igralcev? Ja, v zadnjih letih je to pač tehnologija napredovala, postala je dostopna, cenovno dostopna in tako, ker se pač tu razvija tudi v slovenskem prostoru, v nižjih ligah, se tudi v futsalu zdaj to zelo hitrejš razvija, medtem ko, ne vem, ko sem bil takrat v Španiji, je pač, kako bi rekel, ena ura po polar, takrat je bila seveda najbolj znana, je bila že draga, je bila draga in se niso lih vsi mogli provoščiti. In v ekipi smo imeli tak način, da je pač vsak trening, to sta bile dve uri in vsak trening je, sta imela dva drugega igralca, zato da je bil nek nadzor, recimo, ampak zdaj spet jaz nisem bil v ekipi, ekipa je sicer imela relativno dobre rezultate, je pa finančno ni bila najboljša in so nekako na mladih delali, no, bolj podarek na mladih, razvijati mlade in tako dalje. Tako da tudi mogoče ostale ekipe, kot je bila Barcelona, so imeli verjetno že takrat dosti velik suport strani velikega nogometa oziroma celotne organizacije, da so imeli mogoče kakšno tehnologijo več in lažji nadzor nad igravci. Kako se pa ti sprejemo, rečemo, skozi leta potem, ne vem, da te zdaj nekdo analizira prek videa, da ti, ne vem, gleda, kolikrat si igral naprej, pa kolikrat na stran, pa kolikrat nazaj. Meni je to dobrodošlo, oziroma to so neki objektivni podatki, ki jih... Nisi občutljivo gledal na te stvari? Ne, zato ker to je neki, kar je in prav je, da je neki merljivga. Kot sem rekel, neke analize, video analize, to je bilo že prej, pač pogledal se je tekme, trener je pač dal ven neke situacije, jih razložil, povedal, za kje je narobe, kako bi mogli boljš narediti, tako dalje, pač to ja, ampak naprimer v Italiji sem pa nekako prvič v klubu Asti, ker je bil trener Tiago Polido, ker je zelo strokovno pristopil k temu, k svojemu delu, bil je stalno v klubu, stalno je nekaj analiziral, to je bil, mislim, res, tako bi stvar mogla zgledati. Ne? In je imel neke kazalnike, koliko se dobrih stvari zgodi, ko si ti na igrišču. Se pravi, on je imel nek skupek nekih kazalnikov, ne vem, kadar gol pade, kdo je na igrišču, a si se dotaknil prej žoge in tako. Je imel prav res dodelan sistem. No? In mislim, da je ta stvar, da je treba strokovn biti v športu, lihtko. In da more neke odločitve tudi na podatkih temeljiti, ne samo na občutku, seveda občutek na koncu tudi dost pove in dost pomaga. Na koncu, kako bi rekel, tiste ključne tekme so še zmeraj igrali tisti igralci, ker jim je on zaupal, ne glede na to, da je imel kakšen kazalnik slabši od
ne vem, ostalih. Ne? Ampak definitivno, to je neka podlaga za, za lažje odločanje. Ne? Je, pa imate vi, rečemo tako, pri nas je, ne vem, večina golov bo padla v, v širini 5-metrskega prostora, pa nekje do penala. Ne? Se pravi, tu, no, tja je treba žogo pripeljati, tam bo večina golov. Ne? Izven kazenskega prostora je, ne vem, če je še 5% zadetkov. Ena ja. Tretjina, rečemo, so prekinitve. Ne? Je, je, so statistike, se že kar dobro vodijo tudi glede tega, ampak ne, jaz sem zelo malo bil pet v te stvari, oziroma jih trener ni dobesedno prenašal. Aha, na nas, ampak je bolj, je, rekel, ne vem, skozi neko kombinatoriko, kje ja, se išče ja, ja, ta, ja, ne, ja. Ker, ker verjetno tudi v futsalu, ne, streli iz, za razdalje z 15-20 metrov, vprašanje, koliko so verjetnost, da se doseže zadetek. Ja, ampak enostavno se na temu zelo dela, da ko je priložnost, se šutira. Zakaj? Zato, ker je manjš napaka za, manjše možnost za napako, se več imaš ti dost žogo v svojih nogah, je več možnost, ti se utrudiš, delaš napake, se pravi, ko je šansa, rajš streljaš po golu, ko preprečiš neke napake z nekimi podajami. Druga stvar je, ker jo streljaš po golu, je mogoče nek kot, nek out in to je vse priložnost za za nek zadetek, za nek lažji zadetek, za nek bolj organiziran zadetek. Ne je pa dejstvo, da pač na postavljene obrambe pade zelo malo golov. Ne. Zato se tudi večinoma trenira tranzicije, ne. 3-2, 2-1 in take pač situacije. Ja, to je tudi pri nas, ne. Večina zadetko je ravno po zgobljeni žogi, takrat preden se uspe postaviti. Ne. Ampak imate vi tudi tu ta protipritisk, rečemo, po zgobljeni žogi. Poskušate to izvajati, tako kot imamo mi, ja, ja, pač večina moderne futsal igra temelji na, na presingu, na, na čim, ko bi rekel, presingu na žogi z nekimi, ne vem, da se krije hrbeta. Ne? Ja, ker to pomeni, pred svojim golom boš čim manj poskušal vsakem primeru ja, ja, ja. Rizika spraviti žogo na, na splotno polovico, pa pomeni, da bo on zelo razmišljal, bo delal prekršek, ker je pa že ja. Tam tudi verjetno pol gola. Je to isto tako, prekinitve so zelo pomembni faktor. Ja, ja, meni izmed najbolj pomembnejših, ker tam se, tam se naredi dost razlik. No. Sve, če ti daš nek, recimo, relativno enostavno gol, je s prekinitve datk. Ne, zelo lažje nadaljuje, oziroma igraš tekmo naprej, če ti daš en, ne vem, gol iz kota, avta. Je pa tako, da vem, jaz mislim, da v Španiji ne poznam ekipe, ker bi stala na svoji polovici. To je stalno pressing, pressing gor, dol, gor, dol in to se igra med tem, ko pač pri nam, pa mogoče v telih malo slabših ligah, pač se ekipe postavijo na sredino, in nekako čakajo nasprotnika. No. Če, kaj pa te kondicijske priprave? Ne? Kaj se ponavadi pri vas testira ali pa kaj se gleda? Ker rečemo, pri nas je zdaj te, te GPS-i so, govorim že z EX-om na konc, ker to je pač en, še dodatna zadeva zrav, ne? Se zelo gleda, pač ne vem, koliko je teka, koliko je visoko intenzivnega teka, koliko je, ne vem, šprinta, potem koliko je ustavljan, pospeševan, se pravi, velik podatko je zaradi tega, da, da se zve, koliko je igralec potrošil na eni strani, na drugi strani pa če ne bomo, ne vem, v visoko intenzivnem teku tekli vsaj, bom rekel, za kilometer na, na tekmo, potem bomo zelo težko ustvarili tudi nekaj ritem, pa še od zadnje še en kup drugih stvari zravne. A imate tudi, tudi kaj te kontrole vi? Če govorim za Slovenijo, bom rekel, da je vsak svoj mojster. Se pravi, tiska malo uro, pa da se malo to poglobi, pa malo prebere, pa tako, pa si naštima, aha, ok, zdaj imam pa v trip talk, aha, dajmo narediti en monitoring in tako. Se pravi, ne moramo govoriti o kakršnem koli nekem strokovnem nadzoru. Tudi treningov je v bistvu premalo, ne? Seveda, tudi treningov je premalo, da bi... Zdaj sem kar direkt rekel, ampak... Ne, drži, drži, ja. Pač to je dejstvo, to ni nekaj, kar, kar bi skrival, žal. Tako da z tega vidika, seveda, pripravljalni del je organiziran, ampak ne na tako visokem strokovnem nivoju. Ker je verjetno v tujini, ko ste rekel, ste s tezurami te, trenirali, a tebe zanimalo, ne vem, tam ste verjetno imeli režime, ne, 1-5, ne, a tebe zanimalo, kaj pomeni, ne vem, a si v, v dvojki ali si v štirki? Ali so vam sami v osnovi to razložili? Ne, niso nam nič govorili, to so imeli večinoma za neke svoje interne analize, niso dost predstavljali tega. No. Jaz pa tudi nisem vedel, kako pride do tega podatka. Pa zdaj si se pozanimal, okej. Ne, ampak zdaj pa me ta stvar, te stvari zelo bolj zanimajo, ker
Spet bom tako rekel, to so neki podatki, nekaj objektivni, kateri lahko neko objektivno analizo izvedeš. Mm. Ni to zdaj neki, aha, tam je pa ta slog, mi je pa bolj všeč, kakor od enega drugega igralca, ampak tu pač tako je, to je dejstvo in mimo tega se pač ne da. Mm. Osnova je pač, če te jaz ti mu kar tako, ker vem, da, boš, da koga tudi drugega zanima, ne? Ti če gledaš od 1 do 5 je pač ta obremenitev generalno skozi pač srčni utripa, ne? Ampak če prehajaš ti v treningu v režim 4 pa 5, se pravi ti ura na koncu pokaže, da si v tem režimu, pomeni, da naslednji trening ali dva bi moral trenirati v režimu 2. Ano? Se pravi, ta je regeneracijski, ker tudi če gledamo mi v osnovi, mi imamo en ali dva vrha skozi teden, če treniramo vsak dan, ne? Ostalo mora biti pač možno, da se telo regenerira. Ne? In tu zato se gleda. Ne. Zdaj, me je bilo zanimivo, ko si rekel, vsak trening sta imela dva druga, ne. Tisti je brez veze. Ja, brez veze. Boljše bi bilo, če bi imela dva en teden, pa naslednji teden dva, da ti vidiš, v katerem ciklu delujeta. Ne. Bolj je bilo tukaj iz tega, da se ne bi kdo šparil. Bolj, kakr, ja, bolj iz tega vidika, kot pa zdaj, da bojo to neki podatki za neko načrtovanje treninga. Ja, razumem, ne? Razumem. Ja. Ker danes je pa ravno to pomembno, ne, da če imam jaz trening, ki je visoko intenzivn, bi ne bil, ne vem, da te spravim v laktati in še kaj drugega, ne, potem jaz rabim videti, da si ti v coni 4 ali pa 5. Ne. Ampak to pomeni naslednji dan, da bomo pa mi delali neki manj intenzivnega, kjer te bomo držali pod, med cono 2 pa 3, rečemo. Če zdaj gledam za nazaj, lahko rečem, da sem bil jaz stalno v coni 6. Ker to ni bilo, pa ni tudi, tudi za ostale igralce, bom tako rekel, ne vem, sploh v Italiji je bila stvar taka, da je bila, dole je bilo pač omejeno število tujcev lahko bilo na tekmi. In mi smo imeli v bistvu štiri nas je bilo tujcev, oziroma štiri tujci so bili vedno na tribuni. In aha. To je bilo na treningih borba no. 150%, se pravi, ko si ti oddelil teden, pa prišel v petek ali pa soboto na tekmo, smo bili ko mokre cunje, no. Ker ni noben mogel nič več, ker smo vsi dali skozi cel teden 150%. Sam ti mora tudi trener pač imeti trener nadzor. Tukaj, ja, ni imel najbolj nadzor, a pač po treningu so se sprašvali, no, koliko si pa danes utrujen, od 1 do 10 pa si povedal številko in na tak način so nekaj spremljali, pač moje so bile zmeri visoke. Tako da tiste, ko malo to bolj zanima, imamo nekaj kondicijskih pa nekaj deciklizacije od trenerjev razložene, ne, tak da. Kdaj kdo trenira hitrost, pa kdaj je vzdržljivost, pa kdaj je moč, pa tako naprej. Ne, mislim, večinoma tako je. Jaz bi rekel, skoraj da se zelo malo dela brez žoge. Skoraj praktično nič bazične priprave, malenkost in potem pa tako je žoga. Ampak se tudi, veš, ti kot delaš trening, ne vem, ko si rekel, tranzicija 2:1, 3:2, ne? Zdaj ti zelo hiter odračunaš, ker če hočeš ti narediti dobro kontro, bo to praktično v šprintu, če narediš šprint 20-30, rečemo 30 metrov do zaključka, ne, in ti narediš 30 ponovitev, veš, da si naredil nekje 900 metrov šprinta. Ne. In je, se pravi, na tak način lahko tudi tisti, ki nimajo GPS-ov in ostalih stvari, zelo hiter si računajo, koliko je teka, ki bi ga ne imeli, ne, ker to rečemo, ko imamo mi pač za naš velik nogomet, ne, kjer se pač jaz malo bolj domacen, ne, se pač ve, ne, da ne vem, večina trenerjev išče trikratnik ali pa dvopapolkratnik količine teka, ki jo bo nekdo tekel na tekmi. Ne. Tako da tu pa tudi verjetno se že pridobivala neke podatke, vas verjetno saj na top nivoju se meri, koliko en igralec preteče na eni tekmi. Ne? Ja, mislim, možnost jih je zdaj, tehnologija mogoča to, ampak se pravim, to je nekako še dost neka tako sivo območje, v katerega, ne vem, se verjetno dost, še vedno dost malo ekip spušča razen tistih, ki imajo res support, kot support velike nogometa od Sportinga, Benfike, Barcelone, se pravi, da imajo res znanje in finance, da bi to, da to podprejo. No. Je pa, ne vem, kar nekako, ker je to zelo visoko intenziven šport in je praktično si konstantno oziroma non-stop v šprintu, je, ne vem, trening je skoraj težko tempirati, bi jaz rekel, ne? Ker vsaka vaja zahteva, da si praktično v šprintu in tudi z tega vidika, ne vem, je težko reči, no, zdaj pa pejte na pauzo, dokler ste utrujeni. Ja, v bistvu, res, mogoče je bilo boljše, da bi kakšen trening spustili,
ker jaz ne vem, da na moment, mi smo imeli pač 7-8 treningov na teden, to je bilo, mislim, vrh glave, če smo hoteli držati ritem, oziroma, se, kot sem rekel prej, potem je prišla pa tekma, pa smo vsi čakali samo, da je konc tekme. Mm-hmm. In potem smo se, ma kako, za ki, ni energije, ni tega, ja, nije, kar je ne more biti, ker smo vsi sprazneni. Ja, ne? Mm-hmm. In tukaj se je definitivno premalo delalo na neki regeneraciji igralcev, no? Tudi v tistih, recimo, najboljših klubih, kjer sem bil, ne? Ker je bil, recimo, tudi strokovno visok nivo. No. Ker se danes prehajamo mi do glavne težave, da imamo zelo veliko visoko intenzivnega treninga, premalo imamo včasih teh, kjer bi lahko samo neke tehnično-taktične zahteve v nižji intenzivnosti delali, ker pač se gre za neko količino ponovitev. Na, in potem apsolutno se zamuja za neko regeneracijo. Zato tudi zdaj zelo veliko je poudarka sploh, mm-hmm. na, da spanje, počitek, pravočasno hranjenje, dovolj količine hrane, ne, to smo tudi zdaj imeli eno gostjo, Jano, ki je razlagala, da generalno igralci premalo jejo, premalo količinsko jejo, ne, premalo kalorij dobijo čez dan v telo, ne, sploh v beljakovinah ali v čem tem. Mm-hmm. Se pravi, je prav zanimivo, yeah. je, ne, kam gre in ko gledaš ti, koliko je neke kontrole, ne, v tujini nad tujini, tisti, ki si lahko privoščijo, ne, potem vidiš, da imamo še mi kaj zadelati. Ne. Ja, definitivno, ampak je pa žal dost povezano s financami. Predvsem, da bi ti klub to omogočil. Ne. Zdaj nekateri igralci znajo oziroma delajo tudi dost na sebi, ampak to so pač neke izjeme oziroma nekdo, ker pač si želi na tak način pristopiti k športu. Ne. Ampak to je meni ravno zanimivo. Ne. V prejšnji oddaji smo imeli Anžeta Kunaverja, ne, ki je kondicijski v Domžalah. Pa je pa dosti skrbel tudi za prehrano. Ne. Ampak je mu bilo zanimivo, rekel je, prva naloga, ki jo imamo v klubu, je, da izobrazimo igralca, kaj pomeni hrana. Ker če on ne ve, kaj je ogljikov hidrat, je zelo težko, da mu jaz rečem, ogljikov hidrat rabi šestne. Ker on, če ne ve, kaj je to, ali pa če ne ve, kaj je beljakovina, potem imamo mi že osnovno težavo. In da prva stvar, ki bi jo, to je pač Dutovo izpostavljeno, ne, prva stvar, ki bi jo morali mi delati, ne, se pravi, tisti, ki smo strokovnjaki v športu, ne, bi ne predvsem informirali pa izobraževali. Ne. In to je pač, tu po moje, je kar nekaj informacij mim tebe padlo, ko bi verjetno ti lahko drži. Pomagalo, ne, da bi mogoče še boljš kariero naredil, ali pa še kak gol več ja, dal. No ja, to je zdaj težko reči, ampak definitivno tudi, ne vem, da je pričakovati, da bo kar z danes na jutro, to pač ne gre. Nek razvoj je, pač futsal se razvija, ne vem, ljudje se zmerili bolj trudijo, zmerili bolj so strokovni pri temu in na tak način šport napreduje. Ne? Pač zdaj vsak je, ne vem, igral v nekem določenem obdobju in si je pač pomagal, kolikor si je pač znal za tisto, za ta krata. Ne? Je pa sigurno to, da če recimo šport ko finančno ne zanimiv, potem je manj interesa. Ne? Sam zanimiv postane tudi, ko pač ljudje pridejo v dvorano noter. Ne? Če vidijo, da je nek tempo, da se gre gor pa dol po igrišču, pa da ni veliko valanja in vsega ostalega, ne, kar pač nihče rad ne gleda, ne, potem lahko računaš, da boš imel naslednjo tekmo ponovno neke gledalce. Ne. Če pa tega ne boš ti kot igralec proizvedel, ne, potem pa nobene ne ogledal. Ne. Zdaj, pač, jaz vsem gledam tu, da je neka vzajemnost. Na drugi strani pa tudi treba verjetno nekaj na marketingu včasih narediti. Ne. Mi premalkrat vemo, sploh ne vem, da neke stvari obstajajo, pa imamo verjetno dovolj možnosti, da bi se prek ne vem kakih vseh kanalov pač informirali. Ana. Včasih sem jaz tudi jezen, bom tako rekel, na novinarje, pa ne mi ne zamerijo, preveče, ne, ampak vsem, mi imamo en kup stvari, ki se dogaja v Sloveniji, pa sploh vemo, da ne, da se dogaja. Ne, tako da pač informiranje je po moje tudi zelo pomembno. Ja, se strinjam. Predvsem tudi z tega vidika, da kako bi rekel, manjka nekega znanja upravljanja kluba. Na katerih področjih je treba vse delati, dobro, zdaj
v futsalu je to zelo prostovoljnega dela, oziroma večinoma je prostovoljno delo. Ampak kljub temu, da bi, ne vem, nekdo izobraževal ljudi, kako naj bi stvar potekala, kako se dela, kakor smo prej rekli, na marketingu, mogoče bi pa tole dvigli na višji nivo. Pa mogoče bo pa kdo slišal tole, pa se bo rekel, evo, da bomo naredili eno super ligo iz slovenskega pucara. Ja, no, to bi bilo res super. No. Kako ti gledaš dan slovenski nogomet, se pravi, slovenski futsal, zdaj, če gledamo, se pravi, leta 2005 si ti s punterji štartov nekje, ne? Skoraj 20 let je zdaj mim, ne? A slovenski futsal se razvija, stagnira, nazaduje, kam bi ga obrnil? Jaz predvsem, odvisno z katerega zornega kota gledam, jaz mislim, da stagnira ravno ne, ampak nas drugi prehitevajo. Drugi veliko več vlagajo v to, zdaj, a je tempo rasti slovenskega futsala isti pred 20 leti, ali zdaj mogoče rekel, da se zdaj malo počastimo, ampak definitivno ne moramo držati koraka z ostalimi državami. Poljska, Mađarska, Hrvaška, Romunija, vse te države imajo profesionalne ekipe. Mi je nimamo. Mi nimamo niti ene. Nimamo niti ene, pa mislim, da celo niti blizu nismo. Težava, oziroma očiten znak, da je neka težava nastala, je to, da včasih smo z reprezentanco se za vikende dobivali in za vikende smo igrali prijateljske tekme z ostalimi državami, Črnogoro, Češko, Slovaško, Poljsko, Romunijo, te države, kjer je pač futsal malo slabš bil organiziran. Ja, zdaj, mi za vikend nismo mogli dobiti več prijateljskih tekem, mi smo se nujno mogli držati UEFA termina. Medtem, ko prej smo pa lahko iskali za vikend, seveda, večina... Ker druge države nimajo več prostora. Tako, drži. In ostale države se vse držijo termina, ker imajo že neke profesionalne ekipe, je kolendar že prilagojen UEFA. In tukaj je tist, ne vem, očiten pokazatelj, da se premalo dela. Koliko je danes ekip futsala v Sloveniji? 8, 9. Prva liga je... Ja, ne vem, 8 ekip. Ja, ker včasih je vsem bilo 10 ekip, ne? Druge lige nismo imeli nikoli, smo imeli kdaj. 12, druga liga je, ampak seveda, število ekip pada. Število ekip pada, to je dejstvo. To je najbolj zanimiv moment, da v bistvu, da imamo manj ekip, kot smo jih imeli včasih. Ne? Ampak vsem reprezentančen nivo pa nekako ne pada. Ti si, da ima to tvoja reprezentančna pot, mogoče si malo da čest. Ne? Ti si zelo hiter stopil v reprezentančen dres nota. Ne? Kak je bil feeling, se še spomniš? Ja, tri dni nisi rekel, spal. Mogoče sem imel, oziroma kar verjetno sem imel srečo, da je prišel takrat do neke mednjave generacije, da sem lahko jaz prišel noter, neka zanimiva situacija, vlade so potem mlajši nas poklicali v reprezentanco in smo se potem kar nekako obdržali tam. Takrat je Doc bil, postal selektor, ne? Ja, ravno. Ja. V bistvu on je bil že ne 2 leti prej. A je že bil? Ja, mislim, bil že malo prej. Mi smo se kar nekako, je prišel neko do neke menjave generacije in smo se nekako obdržali potem še dolga leta. No. Ampak enostavno, jaz mislim, da je bila dobra generacija takrat, ampak težava je, da ne vem, športnik se ne rodi, športnike je treba narediti in če se čaka samo neke generacije, kdaj bo neka generacija se poklopilo, to pač ni ta prav način dela in usmeritev. No. Ampak rečemo, po vseh teh evropskih prvenstvih, ne, tudi domačega evropskega prvenstva, ne, kjer sem se pogovarjala, koliko je bila fenomenalna klima, 10.000 ljudi v dvorani noter, navijanje, ko imaš občutek, da bi se lahko neki premaknili, ne. Zakaj se, da rečemo, to potem ne prestal še kam drgam? V bistvu nismo pričakovali, da se bo spremenilo po evropskem. Ne. Ne, zato ker smo poznali situacije iz ostalih držav. Meni na Hrvaškem je bilo evropsko prvenstvo. Pa je bilo ista zadeva, kaj? Ista zadeva naprej. Ja. Pač ni se premaknilo, ni se naredilo stopničke višji. Zdaj,
verjetno vsak tukaj malo, premalo naredil, tako klubi, kakor NZS, ne, da bi se neki... Ker ko govorimo, ne vem, so odbojkarji na, ne vem, so bili nazaj na te Ligi narodov, ne, svetovno mini prvenstvo, igrajo na evropskem, ok, bili so tudi drugi vrhunski rezultati, nimaš kaj, ne, ampak tako imaš občutek, da se nekako število otrok pa interes za odbojko povečuje, ne. Tu v nogometu pa ja. se nič ni zgodilo v futsalu. Ne, zato, ker mi enostavno nimamo profesionalnih pogonov, nimamo vzornikov, za katerimi bi otroci stremili. Enostavno je tudi naše medijske izpostavljenosti premalo. Pač takrat so nas poznali, potem je pa tole počasi potihljeno in na koncu noben več ni vedel. Hmm. Pač tudi, se pravim, ker se mi zdi, da včasih je vsaj v ligi se je nekaj tudi poročal. Zdaj se samo še, ko je finale. Ja, ja, ja. To je to. To še rečemo, da jaz, ko pregledam te neke medije, pa ko grem čez šport, se pravi, zdaj ne vem, ko ste vi v ligi, ni nobenih lestvic ali pa ne vem, tako. Se mi zdi, da včasih tudi v tem starih časopisih, ko smo jih še v roke dobili, ne, so pač noter, če druga ne, si prelistal in si tudi to zraven videl. Danes pa moraš prav namensko iti, da prideš ti v futsal. Zato sem rekel, ne, da sem malo mogoče tu, da bi lahko več teh informacij pa iz slovenskega prostora, ne samo toliko veliko iz tujine. Ne. Mislim, definitivno, tu nam prvo manjka neka medijska pokritost. Tega praktično nimamo. Nekako v dvoranah so moji prijatelji, od soigralca prijatelji, ni pa to nekih, ker bi bili navdušenci za ta šport. Enostavno ne. Verjetno tudi zato, ker pač, oziroma najverjetno je zato, ker nivo ni dosti visoka, ne, da bi bili privlačni za ljudi, privlačni za medije, ampak nekdo bo mogel štartati sem, nekdo bo mogel narediti korak, nekdo bo mogel to spodbuditi. Sami klubi, jaz mislim, da bojo tu težko naredili. Zdaj, meniš, da bi mogla predvsem na eni strani država, mogoče z olimpijskim komitejem, pa na drugi strani nogometna zveza, definitivno bi... Nek skupen program zagona narediti v... Ja. Ampak to ne govorim zdaj, da bojo klubi dobili denarno, finančno pomoč. Ne, treba jim je pokazati, kako se ste stvari delali, pač nek razvoj, dati jim na voljo nekega strokovnjaka za marketing, dati jim na voljo nekega strokovnjaka za športne organizacije, za nastaviti nek klub. Ker zdaj pač si po svoje pomagajo klubi, a ne? Pač skozi izkušnje, ampak pač vemo, da ta razvoj potem traja mnogo, mnogo več časa. Ne? In poleg tega, futsalu treba dati neko vrednost, neko vrednoto, ga probati predstaviti, da to je profesionalni šport, da futsal pa mali nogomet je razlika, ker mali nogomet je vse, kar ni velik nogomet, kar ni, ne, futsal ima določena pravila, specifična pravila in da je to šport, ker se ga v tujini igra na visoki ravni, spoštovan šport in z nekimi profesionalizem in strokovnosti v njemu. No. Pri nam je pa nekako to rekreacija, pa zimska liga, pa tako vsakega cajta neka malo bolj resna liga zraven. Zdaj, ko vidim, da in FIFA in UEFA tu precej pritiskajo, da bojo morali, to imam jaz tak občutek, no. Zaenkrat je po moje tako malo bolj potihem še, ampak vsi veliki klubi že imajo tudi ženske ekipe. Ne. Tudi se je nastavila po moje v tej smeri, da v nekem obdobju bodo morali, se pravi, pogoni, če bodo želeli na določenem nivoju tekmovati, sploh ne vem, prva liga, imamo občutek, da bojo morali tudi imeti določeno število ženskih ekip v klubu. Na. A misliš, da bi bilo dobro, da bi se tu zraven še futsal priključil? Ja, definitivno. Imel bi ta prav support, support glavnih organizacij. Se pravi, če oni naredijo usmeritev, da pač to mora biti, da je to dobro, potem se bo to delalo. Ne? Zdaj pa dokler pa tega suporta ni, je pa pač nekako to prepuščeno samo sebi. Ker to si rekel, ko smo pripravljali vdaja, mi je bilo zelo zanimivo. Ne? Zelo veliko je, zem grd izraz, ne, odpada. Ne? V velike mnogometu iz kakršnih koli razlogov pa že, ker so igralci nezadovoljni, ker ne vem, biološki razvoj zaostaja, pa ga malo poselekcionirajo ali kakorkoli. Ampak, a imajo sploh možnost v tem trenutku iti v futsal?
Ma jaz bi celo rekel, da ne. Jaz mislim, da ok, če gledamo samo Slovenijo, prvo je to, da moramo delati vsem. Tisto, kar je pri enajstih, kaže neke ekstra potencial, kot tisto, kar ga ne kaže. Ker nekdo je pač biološko prej dozoril, bo prej izstopal, nekdo pač bo kasnej izstopal. Oziroma, lahko tudi ne bo, ampak pač nek davek pač je nek. Ampak prvo je to, da moramo delati vsem. Drugo, kar je, jaz vidim tu nek model edino povezan z nogometom. Mali nogomet in, oziroma futsal in nogomet z roko v roki. Ker nekako mislim, da bi vseeno lahko dobil čas, da bi tudi, ko se trenira velik nogomet, da bi en trening nekako probal futsal zraven pripeljati. Ker osip med mladinsko selekcijo pa člansko je neverjetno. Tukaj je ogromno igralcev, tudi dobrih, preneha s športom. Se vsip je že, tam Peru 15 je zelo velik, ne, to sem tudi že ne parkrat, jaz mi glede na to, da jaz sem tu v tej MNZ celje, ne, ampak ti gledaš tam u 13 lige, jih je še po 4 lige, u 15 lige sta 2 lige, ne, kadetske lige je pa mislim, da ni polna, da je, ne vem, letos 6-7 moštvo noter sam, ne. In je, rečemo, se pravi, v tem obdobju pomeni, da je zelo veliko igralcev v bistvu nekam šlo, je šlo v drug šport ali se je pa izpisalo iz športa, se pravi, se ne udeležuje več nobenih športnih aktivnosti, kar je pa iz vidika družbe ali pa tizga, kar jaz počnem, ne, kot športni pedagog ali pa ko gledamo vse raziskave, kaj danes pomeni negibanje človeka, ne, in kakje so potem dolgoročne posledice sploh teh otrok pa mladine na starejše obdobje, je to pač katastrofa, ne, ker delovne navade, motivacija, reševanje konfliktov, pač naučiti se sodelovanja z nekom in vse ostalo je, se mi zdi tu zelo pomembno, ne, in ne vem, če tako gledam, men, kot pedagog mi je vse en, a je to futsal, je to nogomet, je košarka ali odbojka, zvaraj držimo otroke nekje v športu, da bojo gibalno aktivni. Ne? Ja, definitivno, pač ne smemo si lastiti otrok, pač noben šport si ne sme lastiti otroka. Zato pravim, da vseeno toliko jih preneha športom, da je škoda, da jih preneha, za ki ne bi pa šli v futsal. In če se bo enkrat v tih mlajših selekcijah srečal s tem, bo to mogoče njegova opcija, drugače pa ne bo, mu ne bo padla niti na pamet. Da bi pa mogoče tja. Jaz ne vidim tukaj, da bi futsal recimo tako kradu nogometu igralce. Jaz mislim, da je igralce več kot dovolj. Ampak enostavno je škoda vsega tega množice igralce, ker nehajo igrati. Se te veliki klubi itak ne morajo niti požreti vsega. Zdaj sem grdo rekel, ne. Se pravi, problem je količina igrišč, količina trenerjev in vse ostalo in potem v neki točki, ko so selekcije polne, tem reče trener, pač more reči to, ne, to sem tudi jaz doživel v klubih, ko sem imel to možnost, nažal, ne, da sem mogel nekomu reči, lej, ni prostora zate, ti bomo poiskali, ne vem, v manjših sredinah, tja pa noče vid, ne, to je pa glavni problem, ne, in potem, ko noče vid v manjšo sredino, ker bojo manj trenirali, ker bo imel manj možnosti za napredovanje, ne, se doskrat odloči, da ne bo več igral ali pa kaj drugega in je tudi razočaranje potem doskrat veliko, ne. Kar iz ponovne zunga, kar smo se prej pogovarjali, ni dober. Yeah. Ampak če se vrnemo nazaj v reprezentanco, ti si nastopil na kolikih? Na petih evropskih? Ja. Mislim, na pet, ja. Kako je to razlika, ko igraš ti na evropskem, prvenstvo v primerjavi z igral si zdaj Ligo prvakov tudi, ne, ali pa ne vem, eno špansko prvenstvo, ki je najmočnejša liga na svetu, rečemo. Ja, to niti velikih razlik ni, pač organizacija je vrhunska, nivo je vrhunski, počutiš se kot profesionalc, res tako bi mogla zgledati vsaka tekma. No. Zdaj smo bili na zadnje, smo bili na Majorki, ker smo igrali Ligo prvakov in to je bilo, pač to ni bila tekma, to je bil šov. Poleg samega tekme... Kaj to pomeni šov?
tist, kar je bilo izven tekme. Ja, pa seveda, tekma je bila odlične, tekme so bile odlične, ampak enostavno delajo veliko na temu, da zabavajo gledalce, da jih privabljajo gledalce, se pravi med polčasom se neke igre, se nekaj dogaja, že pred tekmo se nekako spodbuja, se zagreva ozračje. Mislim, to je, zato pravim, da je to šov, zato ker je to je cela, to ni tekma, to je dogodek, to je dogodek. Ja, in en od tega en del tega dogodka je tudi tekma. Ja. Ja. Ampak tudi ta verjetno, ta feeling, ne, in, ne vem, dan prej konference, predstavitve, razlage, ne vem, težave in vse ostalo, pa potem po tekmi, ko si še poln adrenalina, ko včasih niti nočeš kaj povedati, pa se moraš, je to verjetno čist nekaj drugega, ne? si to vsak igralec verjetno pač želi. Ne? Definitivno. Problem je, ker tega mi nismo vajeni, ker ne vem, pač jaz recimo sem bil 6 let profesionalc, pa tega nisem bil vajen, ker v Italiji naprimer tega je bilo dost manj. V Italiji tega ni bilo tokrat. Ja, dost manjkrat sem se s tem srečal. Ne? Ampak, ko je pa bilo to, ko so bila pa ta velika tekmovanja, sem se pa zmeri dobro počutil, pač neko pozornost dobiš, neko nagrado za trud, ko vidiš, da kako stvari bi mogle potekati, kako organizirano za to, da pač se tista stvar spelja. Ne? Ampak to je spet zanimivo. Ne? Jaz mislim sem, da je strani nogometne zveze pri nas ali strani UEFA, ki je nad, ne, zahteva, da naši prvoligaši imajo po tekmi tiskovno konferenco. Ne? Zapravi, kjer se more, to je zagotovo je pravilo. Če trener ne pride na tiskovno konferenco, je kazen strani nogometne zveze. Ne? Ja, mi v futsalu moramo prvo kakšnega novinarja povabiti na tekmo, oziroma ga privabiti na tekmo, tako, ja. Da bi lahko imeli tiskovne konference. No? Nivo v futsalu je sploh na tem področju nizek, oziroma malo ga je, no? Malo. Ja. Ni novinarjev, ki bi spremljali. Gledam, to sigurno manjka. Ja. Pač taka medijska pokritost, ki bi bila tudi zanimiva. Ne? Zdaj, konkreten primer, Šport TV bo prenašal tekme, mislim, da eno tekmo na mest futsal lige, zdaj pokal bo prenašal, mislim, to je takoj bolj zanimivo za sponzore. V naši ekipi že tiskamo sponzorje na drese, na hlačke. Ne? Medtem, ko prej, ni bilo to nobenemu interesu, je bilo nezanimivo, videli so, da bojo pač kar bojo vložili v futsal, zato ker pač nam bojo pomagali, ali pa da je nekdo entuzijasta. Ne? Zdaj pa enostavno se vidi takoj, da se nekaj dogaja, se pravi na Šport TV-u prenosijo, aha, ok, zdaj pa že moram biti jaz gor, zdaj pa me že zanima, kako gre ekipi, privablja že takoj širšo skupnost ljudi zraven. Ne? Medtem, ko prej smo bili nekako prepuščeni sami sebe in tem, bi mi rekel, dobrim predsednikom, ki so entuzijasti, ki vlagajo svoj čas, ki vlagajo svoj denar, pa od tega imajo pač neko zadovoljstvo, ampak tu se pa konča. Ja, ne razumem. Ampak dajma spet ta evropsko prvenstvo, da se vrnemo nazaj. Verjetno si najbolj užival na slovenskem evropskem prvenstvu, ne? Ja, slovensko pa belgijsko. Zakaj pa belgijsko? Ne vem, najboljše igre so mi uspevale in nekako smo bili v nekih takih letih, ko smo živeli za futsal. No? Vsi smo neki bili profesionalci, vsi smo živeli za futsal, prihodnost smo videli v futsalu, potem pa, kot smo bili pa seveda ratali že starejši, pa so že interesi nas vlekli na različne smeri. Mm. Ampak je kaj posebnega iz teh evropskih prvenstva, da je kakor taka anekdota, kot je ostala v spominu? Verjetno jih je malo več, ne? Ampak ja, kaj ti pade prvo na pamet? Sigurno je bila mogoče najbolj poznana v Zagrebu, kjer je Rok Gržel izzival Ricardinija na žongliranje. Ta je bila ena taka, mislim, da je na YouTube še zmeri posnetek, ko so šli naši v nadstropje od Portugalce, v poklica Ricardinija, ta nozaj pa prid, pa bo mi dožonglirala v hotelu. A ne? Ja, pa je skrejo. Ja, potem svoje, sem naredil nek video. In kdo je zmagal? Ne pogledaj. Za mene Gržel. A je? Ja. A ja, to sta imela trike ali sta imela? Ma neki trike, ja, v glavnem pač mislim, da smo dost, naša reprezentanca, kako bi rekel, drugačna od ostalih, zato ker ni toliko profesionalna. Ne? Recimo z tega vidika pač ostali vsi grejo po sobah, mi pa pač smo navajeni drugačnega ritma. Ne? Oni so pa seveda profesionalci v klubih,
In ni toliko zabave, ni toliko dobrega vzdušja, kakor je v naši reprezentanci. No. Mm. Z tega vidika, zdaj ne govorim zabave, da zdaj pa razbijamo, pa se zabavamo v poznih urah, to ne, ampak enostavno je ne vem, neka povezanost naše ekipe definitivno večja, kakor do ostalih reprezentanci. Se ti zdi, da je tudi nujna da, za, ja, za uspehe? Ja, ne? Ja, ja, drži. Ja. To, kar si zdaj govoril, ne, malo smel še pač miselnega preskoka, ne, je tudi zanimivo, ne, ker je zelo podobno zadevo je Matjaž Kek govoril. Ne, mi, če ne bomo imeli igralcev, ki bodo pač predani, vedno šli na glavo, pač bomo zelo težko lahko pričakujemo neke resne ali pa večje rezultate. Ne. Da ti povem, da smo tekmo odigrala, ne. Je že ura pol okay. Minuta. Tako da gremo še v naše podaljške. Ne? Vi, no, dobro. Pri vas je 2x20 minut, ne? Malo drugače zgleda. Ja, ja, malo krajši tekmo, ampak bolj intenzivno. Ja, no, ja. Ja, sam na koncu, ko se šteješ čas, ker ne teče skozi ura, ja, ne? Ja, ja. Koliko je, rečemo potem, te bruto, koliko se igra? Pa, ne vem, prvo. Če rečem uro, pa pol uro, 20. Pol pridemo tu nekje, ne? Ja, ja, ja. Ker zdaj v velikem nogometu je žoga nekje v igri med 55 pa 60 minut, mislim da, ne? Aha, ok. Ja, tak da, ostalo je tudi avti, koti, menjave in ostalo, ne? Vi imate sicer leteče menjave, per ja, ja. Zadnje 10 minut, ko se začenjajo delati menjave, pa ko je en vod 1-0, pa ja, še malo fizijo, pa to... Teatralni uloški. ni več ista količina tekme. Ne? Ok, kaj ste želel še vprašati? Če gledam po vseh teh, ne vem, sploh takih divjih tekmah, ko je, ne vem, Stožice, večerna tekma, igrate ob 8-9 zvečer, ne, 10.000 ljudi, zmagaš tekmo, greš v hotel, kdaj ti uspeš zaspati? To sem imel vedno težave. To sem zdaj, nisi jedini. Nikakor adrenalin ne popusti in ne vem, več izkušen, ker sem imel, manj sem imel odgovorov, kako bi se s tem spopadil. No. Težava nastane, zato ker potem ratajo tekma, imamo pač zaporedoma tekme, danes tekmo, jutre tekmo, a ne, in je treba se regenerirati. In tukaj nekako zmanjka čas, tudi dost zaradi tega adrenalina, ker vsaj mene je vedno držal po tekmi in nisem mogel zaspati. Kdaj so ponovadi tiste ure, ko lahko zaspiš po večerni tekmi? Proti jutru. V 4-5? Ja, ja, tako ja. Kaj pa delaš pa ta čas? Ja, razmišljaš. To vse ležiš v posli? Ja, vse situacije skozi 2x, 3x, 4x, stalno se ti vrti film tekme, stalno razmišljaš. Greš tekmo boljš. Tudi gledat? Ne, to pa nisem šel nikoli. Nikoli. Ko sem se nekako zmeri trudil, da bi zaspal, pa je bilo, rezultat je bil zmeri isti. No. Meditacija, dihalne vaje, si probal? Nisem. Nisem. Je pa, ja, vedno tako. Ne, meni pa zanimivo mi je, ker ravno zdaj nekaj v spanju pa o teh stvarih prebiram, pa mi je zanimivo, ne, koliko nenaspanost, ne, koliko zmanjšuje potem tudi efikasnost, ne, zaradi tega. In pri vas, ko grejo tekme, tako ko si rekel, ne, iz enega dneva od drugega, ni tu zdaj 2-3 dni pauze vmes, ne. Na takih tekmovanjih je verjetno telo zelo izčrpano, pa glava predvsem, ne. Ja, definitivno in hotelsko življenje, ker tega nekako nismo vajeni, no. Se pravim, pač večina nas, oziroma jih je, ker niso profesionalci, in en teden v hotelu, to je tako, če pa, to, ne vem, lažje bi vsak dan maraton odteku, boljš bi se počutil, kot pa vse tista rutina, hotelska soba, hotelska hrana, kaj je prvi, drugi dan odlična, wow, super, tretji dan je pa že, bi pojedel dosti slabš hrano, samo zato, da bi se spremenilo nekaj. Mm. In to dosti vpliva na psiho, na počutje igralcev. No. A se ti zdi tudi zaradi tega, rečemo, pač slovenska reprezentanca do znana bila po tem, da te otvoritvene tekme niso bile problem. Se, bom rekel, doskrat tudi na papirju boljšega nasprotnika se je dobili. Ne. Potem v tretji tekmi se je pa že malo občutila, je to sam neki to, da imajo eni več intenzivnih treningov, več lig, mislim, težje lige za sabo,
pa navajenost še česa zraven, a je to kaj drugega tu vzadi? Ma, jaz mislim, predvsem, da je to fizika. Ne? Tretjo tekmo, ko ti odigraš, si že na dnu oziroma se že komaj pobereš. Medtem, ko ostale te ta boljše ekipe, pa prav za Špansko je značilno, oni štartajo zelo slabo, potem pa rasijo skozi prvenstvo, rasijo skozi prvenstvo. Mi smo pa že prvo tekmo na 150% in samo še padamo. Tukaj ne moramo, naša fizika, ne zdržimo tega tempa, tega ritma. In zato, če dobimo prvo tekmo nekega favorita, smo še tam, če ga dobimo tretjo tekmo, nimamo šans. Dej vsem, da te vprašamo to, ne? Vem, da je bilo že diskusij, ampak smo rekla, da bomo vsem malo šla čez to. Ti si vmes odločil, da boš nehal igrati za reprezentanco, pa so te potem vsem prepričali, da bi še odigral zadnje tole evropsko prvenstvo. Ampak kaj je bil razlog, da si se odločil, ne boš več igral za reprezentanco? Takrat sem menil službo, eno uro od doma, se pravi dve uri vožnje, zahtevna služba in enostavno nisem videl več, kako bom vse usklajeval in družino in službo in klub in reprezentanco. Enostavno je prišlo preveč vsega in sem se odločil, da zdaj pa je čas, da to neham. Pa tudi se ti zdi, da ne vem, da fizično, da nisi več na nivoju, ali lahko to še vse kompenziraš z izkušnjami, taktičnim znanjem, hitrosti razmišljanja, ki je zdaj verjetno povsem drugačna, ko je čas bila. Ne? Ja, predvsem izkušnje so tisti, s katerim skriješ nekoliko slabš fizično pripravo. Ne? Definitivno sem opažal, da imam manj časa pripravi. Manj časa pripravi na tekmo in psihično in fizično in tukaj me je zmanjkvalo. Mogoče na tekmah nisem še toliko opazil, da bi me zmanjkvalo. Aha. Ampak predvsem psihične priprave pa tukaj pa ni bilo več praktično. A si ti kdaj delal s kakim psihologom, tudi pa to nač? Si imel sploh kdaj v svoji karieri, kaj izven kluba, da je kdo s tabo kaj delal? Nikoli. Nisi? Ne. Ker zdaj to je dost prakse, ne, da praktično igravci imajo zelo iščejo dodatne... Ta prava smer. Se strinjaš, jih podpiraš. Se strinjam, popolnoma se strinjam. Prvi sem se srečil neko s tako stvarjo v službi praktično, v bistvu. Ne? V službi smo imeli nekega psihologa, kouča. Enkrat na mest smo šli do njega po dve urci, se pogovarjali in nekako lažje predelovali, tudi kakšen na svet dobili in tako dalje. Ne? In spoh tam sem videl, da če je v službi to potrebno, potem je to šele potrebno nekih visokointenzivnih dejavnostih, kjer je v bistvu pritisk tiska, ker je izredno vpliva na počutje in na učinkovitost, na sam rezultat na koncu koncu. Ne? Ampak potem si vsem so te prepričal, kdo te je prepričal? Selektor, igralci, ja, Igor. Selektorem sem bila na vezi, tudi z Igorem smo bili na vezi, da sem se nekako odločil. Na glas je rekel že parkrat, ne, da ti je bilo žal, da si šel. Ja, ja. V bistvu me je najbolj žal tega, da sem nehal takrat, kako da nisem mogel še pol leta zdržati, ampak seveda, zdaj, če bi bil spet v isti situaciji, takrat bi vredno spet se isto odločil, žal, a ne, ampak najbolj mi je žal, da nisem mogoče zdržal še ta pol leta. Da bi nekako še zmeraj bil s fanti, da bi nekako z glavo bil več pri temu. A si veliko akcij zamudil od tistih pol leta ti? Ja, je bilo nekaj, ja. Po moje ne štiri, pet akcij, ampak... Je pa tudi selektor v bistvu nov, ne, bil. Ja, ampak bolj kot fizika je tu problem glava, no. Predvsem ta priprava na tekme, se pravim, zmerile manj časa, zmerile oziroma tako časa isto, ampak prioriteta se je malo spremenila. In manj se namenil času. Manj motivacije tudi pa to, ali kaj? Ja. Pač enostavno so druge stvari me toliko obremenjevale, da nisem imel časa, oziroma sem posvečil čas drugim stvarim. No. Tega me je najbolj žal. Drugo, kar mi je žal, je to, da ko sem
Jaz prišel gor, sem izpod Rinu Bukovca. Se pravi, sem jaz igral na mesto njega. In zdaj, ko gledam za nazaj, mi je zaradi tega najbolj žal, da sem se odločil, da, da sem prišel. Sta se pogovorila kaj? Ne, to zori samo v moji glavi. In tega mi je najbolj žal, no. Tak, da ga boš poklical na eno pijačo, se bo sigurno bo priložnost, da bomo tudi o temu govorili. Se bo še malo zmenilo. Ja, ja, ampak z tega vidika, no, mi zanimivo mi je, pač, jaz lahko gledam tudi iz svojega zornega kota, ne, pač vedno, ko si v neki taki situaciji večinokrat daš prednost igralcu, ki ima izkušnje, ne. In je to iz vidika selektorja pač nekje upravičljivo. Ne. Zelo težko, to bom zdaj tudi rekel tak, ne, če gledamo zadnjo svetovno prvenstvo, ne, Ronaldo mogoče ni blestel, ne, tam je Ramos prišel noter, zabije tri gole, naslednjo tekmo ga ni bilo nikor, vsi so se spraševali, zakaj ni Ronaldo igral. Ne. Pač tako, ne, aj so bile to le prevelike čevli za nekoga, ki štarta. Ne. Mogoče bi bilo dobro, če bi tudi selektor malo podelil, ne, da ne bi. da ne bi ti nekoga čisti izrinil. Ja, ja, pač no ja, ampak žal enostavno pač nazaj se ne da iti, takrat narediš tako odločitev, dokler se odločaš pač na podlagi nekih podatkov, ko jih imaš in se ti zdi to najbolj smotrna odločitev. Potem pa, ko gledaš nazaj, pa ja, pa zakinijo to drugač, bi lahko to naredil in tako dalje. In enostavno pač to je, s tem živimo in ja. S tem bomo, no, upam samo edino, da je neka šola za naprej. Se vidiš ti, zdaj glede na to, da si 35 let star, 5 let bo še verjetno igral, ne, našo prvo ligo. Ja, glede na trenutne poškodbe, že težko. Poka, že poka material. Pošteno poka, ja. Ja. Se vidiš ti tudi kasneje v futsalu? Ja, ampak ne vidim se pa v trenerski. Še ne vidiš, v kjeri vlogi. Ne, v trenerski vlogi se ne vidim, res pa je to nisem nikoli še probal in niti ne vem, a sem, a bi bil za to ali ne, ampak ne vidim se v trenerski vlogi. No, kje se pa vidiš danes? Ne vem, bolj da bi kakšen klub pomagal, v kakšnem klubu pomagal, da bi organizacijsko to spravili, neke ideje, ki jih imam, da bi jih probal spraviti v življenje in videti, je to... A to je v redu ali ni v redu? Miš da lahko ti tudi povezavi z NZS-em, kaj narediš kako idejo? Ne, ker jaz pač čist tako sprašujem, ne, zaradi tega, ker vidim, da dekleta so se dost organizirala in tudi so zelo aktivna pri tem, da bi povečala količino ženske populacije v nogometu. Ne. Definitivno bi pomoč na NZS-ju prav prišla za razvoj futsala, ampak mislim, da ta pomoč bi mogla priti iz tujine. Predvsem mogoče iz kakšne španske strani, ampak zdaj jaz ne govorim za selektore, jaz govorim za neko pomagati, pripraviti neko vizijo in strategijo futsala v Sloveniji. Kako tudi bazo v bistvu si ustvarjati. Kako bazo, kako zastaviti, kakšna je vizija. Predvsem iz tega vidika bi mogli dobiti neko pomoč nekega človeka, ki je izkušen na tem področju, ki je že delal v kakšnem velikem klubu, ki je vodil velik klub in da bi nekako pomagal v tej smeri. In mislim, da bi to marsikaj spremenilo. No. In bi nekako tudi vucal dobo na neki veljavi. Neki. In predvsem bi prišla neka strokovnost noter v futsal. No. Ok, za zaključek, da ne bomo čisto penale noter priletela. No. Dej mi reč, imamo dve standardne vprašanje. Ne. Upamo, da bo vse več tudi mladih igralcev ali tistih, ki imajo radi nogomet, da bojo poslušali zadevo, kaj bi njim svetoval na neki poti, če želi postati nogometaš. Ja, jaz bi rekel, da zmaga delo pred talentom, da talent je doda samo tisto dodatno stvar, je ena, ko bi rekel, ena puzla v sliki, tista slika pa je večinoma sestavljena iz dela, treninga in discipline. Kaj pa staršem svetuješ? Ja, staršem bi svetoval, da naj... naj ne forsirajo otroka preveč oziroma naj ne poskušajo na njemu doživljati neke svoje neuspehe oziroma jih
pretirano, ko bi rekel, ne, pretirano, jih nalagati pretirano breme zaradi nekega svojega neuspeha, zaradi nekih svojih želja. Ne. Še vedno pač mora si otrok tega živeti, seveda starš ga usmerja, ampak si mora otrok predvsem želeti tega, ne pa starš. Mm-hmm. Sma kaj pozabila? Mislim, da je ogromno, ogromno tem še, ampak je bilo kar temeljito. No. Si videl, kako hiter je, pa lahko se, lahko se pet ur potem pogovarjamo, ne. To sploh ni problem. Ne. Jaz si res želim pač, da bi vsi, ki imajo interes v nogometu, ne, da pač najdejo nek prostor. Ne. Jaz sem zelo vesel tudi, ne vem, da ti igravci, ki mogoče so bili v nekem trenutku selekcionirani, da pa vseeno stajajo v nogometu kot, ne vem, ali fizioterapeuti, ali sodniki, ali ne vem, karkoli pač, ne, se pravi, da so tu nekje, da ostajajo znotraj, mm-hmm. pač za mene verjetno najlepšega športa, ne, in da se pač potem tudi širi pa, in, pa privabla ali pa usmerja ljudi, da se družijo, da se priključujejo v športu noter, pa da v bistvu rasejo. Ne? Tako da jaz upam, da tudi ta del, ne? Da bo mogoč kakšen, ko je mogoč zdaj malo tako, da rečemo cinca, ne? Mm-hmm. Ali bi se vključil v nogomet ali pa v futsal, da vidi, da je prostor, pa zagotovo, jaz sem prepričan, da je še kar nekaj takih, ko si ti, ki bojo kasneje se vključevali, pa da bote tiste svoje izkušnje, znanje, ko ste imeli, da bote tudi prenašali potem v neke nove generacije, ker tu bo po moje zelo pomembna tudi ta del. Ne? Ja, se strinjam. No, predvsem smo mi tisti, kar v bistvu smo oziroma zaključujemo, oziroma ko so že zaključili kariero, da ostanejo v futsalu, ne? Ker tisto je gonilna sila futsala. Zdaj pač, če je nekdo 15 let igral futsal in potem noče neč več slišati s futsalom, to je zelo slabo, no, oziroma, če tisto stane noter, je to izjemna pridobitev, no, za futsal, za naslednje generacije, no. Se bo pa treba, ne, da se o te morali vi, ampak se bomo mogli vsi v bistvu zelo osredotočiti na to, da bomo mlade pridobili, ne, ker se mi zdi, da imamo vsi na vseh koncih nekih težav. Ja. Glede količine mlajših v športu. Glede na to, koliko je vseh informacij, vseh športov, pač, ne vem, če gledam iz malo sebičnega vidika futsala, se moramo mi truditi, da bomo mlade pridobili, ne čakati pa, da bomo mladi prišli k nam, v naš šport. Tako da tukaj je enostavno treba spremeniti miselnost, pa prositi mlade, da pridejo. No? In jim z neko prevabiti jih in pokazati, da to pa je nekaj resnega, ker edino na tak način bomo pridobili in otroke in njihove starše, da bo pač starši upisali otroka v futsal, krožek oziroma. Tu čisto v zaključku še pol, ne, Rok Zorko je bil eden pač tudi od gostov, ne, pa je predstavil, kako so v Krškem v bistvu naredili zelo eno lepo zgodbo. Štartali so pa v vrcih, pa v šolah z krožki, da so potem navdušili otroke, se pravi, tudi pa v bistvu navdušili starše, da so zaupali te otroke, da so kasneje potem igrali nogomet, pa je zdaj kar nekaj teh iz te sredine, ko so lepo zrasli v dobre nogometaše, ali pa so že v kakih drugih vlogah. Jaz se spomnim, že takrat v Španiji je bila to praksa, pač mi smo šli po šolah, en pač par dni na leto se je rezerviral klub za to, da se je hodilo po šolah, smo šli v šole, tam se je cela šola zbrala, mi smo prišli žogami noter, smo se igrali, predstavljali šport in tako dalje, ne, pač kar se potem tudi naprej to zelo intenzivno dela, no, v Španiji, ne, pa pri nam pa pač tega še zelo malo, no. Je pa res, da pač v Španiji še zmeri vsi ti igralci futsala so zelo bolj prepoznavni, ne. In ima veliko večjo težo, če pride nek zvezdnik na šolo, pa se pokaže otrokom, pa so vsi zadovoljni, pa bi zdaj se radi, ker vsi upisali tja. Ne? Ampak vse, ne veš, tudi, če ti prideš, pa nekdo postreže pod podatki, igral je na petih evropskih prvenstvih, koliko naših igralcev je sodelovalo na petih evropskih prvenstvih, razumeš? Vse na koncu, tudi ko gledamo te mlajše generacije, že se ne spomnejo, ne vem, da rečem, kak je Zahovič pa Pavlin, kak sta igrala, ne. Mm-hmm. Kar smo pač, rečemo, mi gledali, ne. Ja, ampak še vedno pravim,
Jaz, če bi deloval futsal, jaz ne želim krasti otrok, ampak jaz želim otroke deliti. Ker edino na tak način bo v Sloveniji lahko pač količina otrok je omejena in moramo si to znati deliti. In delati za dobro njih, ne pa samo za dobro nekega športa pa nekega uspeha. Ok, upam, da si užival. Sem, da je hvala za povabilo. Ja, ura hitrej je. Tekla, kot si pričakoval. Ne? Je. Jaz upam, da už predvsem zdrav, da še odigraš tist, kar morate odigrati, pa še dvigneš kako kanto. Ne? Ja, se bom potrudil, no. Ampak ekipni šport vsi moramo dati svoje. Potem pa absolutno, da ostaneš v fuzbalu, ker da bomo rabili take ljudi. Pa mogoče kdaj v kaki drugi vlogi, da te imamo načrt, da bi dle časa snemali, da ne bomo, ker tudi zdaj je že tretja sezona, tako da. Mogoče z dve lete v kaki drugi vlogi. Ne? Super, ja. Z veseljem se bom odzval še enkrat. No. Okay. Hvala ti, ostali pa se vidimo zelo kmalo z novimi gosti. Še enkrat, delite nas tistim, ki so ljubitelji nogometa v kakršnikoli obliki. Lepo zdrav.